Drage dame in gospodje, dragi poslušalci, poslušalke, gledalci in gledalke, v februarski izdaji Zasliševalnice je moja gostja, prva dama slovenskega downhilla, sedemkratna državna prvakinja, trikratna evropska prvakinja, Faberka, ekipa, Dorval, Am, Komensal in pa tudi na podijumu je bila večkrat, 15krat mende, na svetovni sceni. Drage dame in gospodje, z mano je Monika Hrastnik! Bam, Monika, v čast mi je, da sem te dubu klele v tvojem zasedenem urniku, tako da verjamem, da bo danes veliko pametnega klele pred kamero povedanega, ampak tako, ko je pri menu navad, deva začeti s nekimi kratkimi vprašanji, pol greva pa počast naprej, da te res spoznamo to, kar si, a ne? Vredi. A si spremna? A si živčna? Se že vedno, navajena. Vedno. Kot zvezda si lahko navajena takih scen, a ne? Ja, da pa že skoraj da res. Daj mi povej, povej gledalcem, kdo si, koliko si stara in iz kje prihajaš? Sem Monika Hrastnik, prihajam iz Lepe Nive, stara sem pa zaenkrat še 29. Zelo dobro, povej mi, tvoja najljubša hrana. Losos, polneni lignji. Dobar, bolj v... Nisem glih zberčna, mama je kuharca, tako da... A res? Dobar jemo. Se prosim, pa navajno kvalitetne hrane. Ja. Odlično. Kaj pa je tvoja najljubša pijača? Pa vse dejansko. Kak domač sok. Ne, že vem, bezgov sok, domač. Bezgov sok, težko ga prekašam. Najljubša glasba? Vse. Vse? Razen kakega hard roka, metala. Tega res ne moreš. Ne, tega res ne morem. Ok, tvoja najljubša proga? Zdaj pa mojih je že več, ampak vseeno, leže, leže. Kaj ti je tam najboljši? Vse. Vse? Od ja, proga. Točke do točke B. Sam gondola ne, mislim, sam, gondola. Sam lift gor ne. Zakaj pa to? Kaj je tako počasno. To pa verjamem. Kaj ga moramo menati. Če pa zdaj mogla zbrati, to je najslabša proga, ki pa se res ne vidiš. Snowshoe. V naškale mastne, a? A pa tudi, če je suh, je zajeben. Ja, ful je flat, res je flat. Sredo ful pumpanja, ful prehnašnje ja. Hitrosti. Ena napakica. Se to si pa predstavljam. Ok, če bi zdaj pogledala svoj bančni račun, mi bi letel milijon evrov gor. Kako bi jih zapravila? Oziroma, kam bi jih dala? Po moje bi šla prvo na dopust, pa bi si pa bajto postavila. Fair enough, fair enough. Kaj te res moti v življenju? Kaj je una stvar, ki Monika Hrastnik res trzne? Trzne. Nepošteni ljudje. Dobra točka, všeč mi je. Zdaj pa greva naprej. Monika, resne zadeve so delali na sporedu. Povej mi tvoje začetke. Kje si odraščala? Kakšno je bilo tvoje otroštvo? In kako je ta pot zgledala, da si ti spoznala sploh kolo? Odraščala sem v naravi. Fana, cel cajt sem bila zuni. Karkoli je bilo za pomagati pratijo, sem bila zraven. Super. Hiša, kuha, to ni glih moje področje. Aha, okay. Ampak sem mogli do tega navaditi. Drugič pa začetki, že od malega, ne vem, sponi okolo oglov. A res? Pokrempljeni koleni, členki. Štirka, vse veš, kaj štirka. Ne, kaj je to? Tomas? Ja. A, to pa ja, mislim, se razume. Pred desetih letih. Že? Ja, takdaj je bilo kar. Tudi, ki na zadnjo šlo? Takrat, ko ni bilo znalašče. je šlo tudi nazaj. Ja, itak. Okay. Takdaj, ja, pač bilo je pestro, to je to. Pa nisi edinka, ne? Ne, nisem edinka, imam dve mlajši sestri. Aha, si jih kaj? Ne. Nisi, ste se dobro razumeli? Smo se dobro, no dobro, včasih je mogoče. Mečke ne počeli. Ja, vse veš, tako pro vseh. Ampak, a ste bili tudi one dve tukaj divi, ali si ti bili stopala, ker se... Mislim, da je mama imela zadost eno tako. Mama je imela dost eno tako. Se pravi, velikrat pobuškala, veliko dzuni rada v naravi, tako. Pa malo bolj divja že odskos. Tako.
Ok, in zdaj, se pravi, kdaj si ti začela pol sploh spoznavati, kva lahko z bajkom delaš? Ja, dejansko je bil to vzrok Urban Rotnik. A res? Ja. Kakšna je pa povezava s tabo po Urbanom Rotniku? Moj bratranc je. Alezo, to se pa pol malo zna povezati. Tako, ja. Itak, ko sem bila mlajš, sem se vedno ful družila s Pobi, nogomet, ono tretja. Tako da dejansko, ko si je Urban kupil bajk, je rekel, dej probej, pa se je začelo, pa sem šla v Črn Trn. Prvo sem furala forkros. Govoriva pri kjeri starosti to? Približen, kaj se tebe spomnim? Približen 17 let, rečemo. Nisem še imela izpita za avto, okay. Ko me je pelal Urban na prvo tekmo. Hudo. A si imela takrat še ene drede blond? Takrat sem si začela pušati, po moje. Ja, ker jaz se tebe, mislim, na downhill tekmi, mislim, da ste se spomnili nekje v Kranjski gori na downhill tekmi. Dolg nazaj, ja, po moje. Dolgo nazaj, po ja. Moje. 2015 je to možen. 2014. Ja, ja, 2015, ne, že prej mogoče. Ja. 2015 jaz dejansko si kupila pol svoj prvi downhill bike. Aha. Pol se je pa začela. Ampak v bistvu ti si pa forkros vozila s kjerim bajkom pol? Kulto. Pa ne dehajam? Ne, ne. Kult. Medne so kaj že bil. Ne? Ja, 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 forkros bike. Ok, se pravi, forkros je bil tvoja osnova, se to ja. Hodo drugat za naprej razviti? Ja, ja, ampak to je bilo res hobi varianta, se veš. Ampak si pa odmislil, ja, kaj... Ja, študent, to je bilo... Ja, ja. Malo štukanje, malo... Ja, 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 tam, se... ja, točno tak. Kira tebe pa takrat dirka najbolj spominil iz forkros časov? Poljska s čavno zdroj. Čak, i ti si šla prav tudi ven voziti forkros? Pro tur, ja. Zajebavaš? Ne res. In to je bila ta začetna tvoja faza, da si šla že na pro ture? Ja, ja, ja. A je pa tudi, tudi Rotnik pa tako pliv, ali kako? Ja. To smo skupaj pol hodili. Pa valjde sole, svetovno prvenstvo. Si že vozila? Ja, ja. Ampak... Takrat se spomnim eno leto, ne vem točno, kjero leto je bilo to. Ko sem pelala forkros, svetovno prvenstvo, valjde sole, pa downhill, svetovni pokal. Ampak pol sem padla na forkrosu. A res? Tista je bila moja zadnja dirka. Se to bilo kar zajeban vzdržavac. Ja, ja, ja. Zvečer, ja, ja. Ok, ampak se pravi čisti začetki, se pravi forkros. Ja, tako. Kdaj si pa potem videla, no sem pa v bistvu downhill bel paše? Ja, dejansko sem kar takoj, ko sem videla downhill bicikl, je bilo ono, wow, to bi jaz tudi. Ampak se veš, kak je. Finančno. Če zdali dražje. Ja, oglavnem in pol sem furala, po moje sem ne, nema se ne, dve leti vozila na sposojenem kolesu državne dirke. Pač državno prvenstvo pa slovenski pokal. Po se je pa začelo. Po pa je bil vpliv Mirja. Kdaj je Kremo. Miri prišel? Miran Vauk za vse tiste, ki gledate, legenda slovenske davke scene in forkros scene in kralj bike fightov. Tako da upam, da tudi enkrat pride pred kamero, ampak o tem malo kasneje se pravi, kdaj je Miran Vauk vletel v tvoj life? Či zares 2015. Či zares, ne, že prej. Čist zares, kaj pomeni čist zares? Ja, takrat so se začele... Metuljčki v trebuhu. Ja. Zelo lepo, ampak prej je bil pa že tvoj teammate, ne? Ja, ja. Hudo, in kdaj te je vzel pod svojo perut, pod svoje okrilje? Ja, takrat, ko se je začelo med nama malo bolj resno, no. Takrat se je pol to začelo pri meni malo bolj resno, glede DH-ja. In ti je pokazal vse te osnove, ki jih rabeš za razvit naprej. Tako. Koliko si mu hvaležna na tej točki? Velik. Ja, itak pač. Jeno. Da imaš enega takega, da se, ne vem, pela pred tabo, ti loviš njega, vidiš spit, da se pela za tabo, ti reče, ja, koleno bolj ven, nagen bajk. Take tehnike vožne. Mm. A je Miran Vauk tvoj Andrea Masi? Je, a je strop ja. Drugač bil? Ne. Oziroma je, a je? Je zdaj je strok. V kakšnem smislu? Kako se to pelaš? Zakaj ne spustiš bremse? a pa je kdaj zajeban vzdržvat, se pravi, na nek način trener, pa na nek način partner? A je kdaj trpi vajna zveza zaradi tega? Ne. Lahko to sprocesiraš, če je ja. Kdaj bolj hard, veš, da je to dobro zate. Ja. Odlično. Kje? Ko si spoznavala se pravi forkros downhill, kaj ti je bilo najtežje?
Poleg financ, da rečem, ampak tako, kaj ti je bilo najtežje usvojiti, kaj ti je bilo... Skoki. Skoki? Skoki. Pa imaš še zdaj kakšen ta strah, ali si to v bistvu... Naprimer, ko imamo kako, ne vem, novo progo ali pa da so kaki taki, da vem, da so smešni jumpi, se kar težko spustim, ampak zdaj sem že kar pregurala neko tak dalje, da kar grem, no. V bistvu bo zdaj, če tako pomislim, kdaj si ti začela, si rekla, 2014, 2013? Ja, na sposobenem kolesu, 2015 pa pol. Pa pol zares. Tako. V bistvu bo zdaj malo 10 let. Ja. In ti si v 10 letih dejansko toliko naredila, če tako pogledaš. Ja. Ker to je v bistvu zelo, ni toliko dolg časa, malo zelo ja, ne uspe v 10 letih iz državnega pokala prije, če tako ja pogledaš, a ne? Ja, že po 3 letih sem jaz, čakaj, 2015, 2016, 2016, četrto sezono sem jaz bila že peta skupno v svetovnem pokalu. Peta skupno v svetovnem pokalu. Ene štenge, tretjo mesto, pa ene četrto. Ja. Se pravi, začela si v Črnomotrnu. Tako. In potem prestop, a je bil še kaj vmes ali je bilo pol direkt na... Pol sem šla iz Črnega trna, mislim, v slovenskem društvu sem, društvu gorskih kolesarjev Pohorje. Mhm. Ampak to je v bistvu, kako imaš pa to razdeljen? Se pravi, to... To je dejansko slovenski klub, društvo, ko mora met. Ko moraš met. Tako. Aha, oni te zagotavljajo, se pravi, kaj slovensko... Licenco, ja, ja. Drugač pa, takrat, to je bilo 2019, ko sem pol tudi ekipo dobila. Aha, ne mi povej, a je bilo kaj težko zapustiti Črn trn? Se veš, kak je. Vsega lepega enkrat konc, ali kak rečejo. Pač, moraš, ne, pač na neki točki, ko prije do tizga, moraš reči, da cajt je za novo poglavje, pa obrnati list, pa je to to. In zdaj nekako mi dva prideva, se pravi, ok, pa ne, ne bom še prešal to kar direkt na komensal ekipo, deva še malo stati na domačih tleh, se pravi, daj si ratala prvič državna prvakinja. A lahko vzamem švingelc. Lahko vzamem švingelc? Ne vem, kjerega leta. To smo imela glih, čaki, a lahko gledam? Daj pogledaj, tako to, ali bom rezal, ali pa bom noter pustil, pa bom dal na fast forward. Čaki, je že to, to smo se z deklevcem menila. A res? Tukaj se je že enih stvari nabrali, da je težko slediti, a ne? Ja, prva moja dirka je bila 2012. Prva dirka 2012, da piše kjera? Ne. Čaki. Kje so te detalje? A, ja, ja, Javornik. Ja, pa itak, to vem. Javornik, 2012, moja prva downhill dirka. V blat si šla? V blat, na sposobenem bajku, nikoli se dela pre na dehajo. Prišli so me iskat na morje, na pak. Zato, da sem bila jaz za število na državnem prvenstvu. Res te nisem mama bila. Je prišla na dirko, drla se bolj počas, vsi pač. In to v ta več termini, v ta več dreko. Z vse, kaj ne veste, 2012, Javornik, to je bilo kar ne boj, ampak mesarsko klanje, glina, blat, strmina, skale, drseče. Tako da, če se ti takrat ni zameril, po moje si marsikaj zmagala, ne, v tem. Ja. Hodo, in takrat si ratala prvi državna prvakinja? Ne, takrat sem bila druga. Takrat si bila druga? Da, Zarja je bila. Zarja je bila, ok. Tako, v bistvu je bila Zarja kot tekmica tebi kar v redu, da si imela eno, ko te malo špona, ne? Ja. Želela bi si, da bi to trajalo dlje, ampak... Zakaj misliš, da se več punc ne odloča za to? Kje misliš, da je to? Ker pač za naše dehacenje, za razvoj tega, si ti zdaj gonilna sila, ampak večno ne boš, ne? Tako. Kdo je zdaj naslednica lahko pri tebi? Zakaj ni tega več? Kako bi ti misliš lahko, da uspodbudila ostale punce, da se prikažejo na domačih dirkah? Težko vprašanje. Kako bi rešila, če bi imela čarobno palčko? Če bi imela čarobno palčko? Ja. To pomeni, da bi imela cajt. Ja. Bi naredila team camp za punce. Hudo. Na tak način bi jaz po moje zalaukala. Pa malo motivirala, pa jih mogoče pripričala, da ni to nek bau-bau, ne? Ja, sam ne vem, v čem je fora. A se bojijo, ali... A veš, tem je problem, da ne ali vem. Ali je pregrob šport mogoče? Ne, vse je velik punc na bajko. Ja, sam so mogoče kakšne sam zato, da se dajo pajkice, pa grejo gor na vrh hriba, no, naredijo selfi. Ja, sam tiste takar tak vejo, da... Ne, lej, svoboda govora.
Ne. Ne. Vsaka časa sem, ko se spustijo dol. Točno to. Tako. Vsaka časa sem. Tako. No, ampak še vse, ja, želimo si mačkem več punca. Se ja, strinjaš? Ja, se strinjam. Zdaj pa se koliko pokalo? V slovenskem, deva reči. No, ene št... Koliko nas je bilo na sorci? Ja, ne vem, če štir. Ene. Pet. Pet. Lih, da se šteje za državno prvenstvo, ali ja. Nekaj tacega. Po moje pet. No, to je tako, lot bi malo pojačala. Ja, pač res si bi želela več punc, tudi na, naprimer, ko grem jaz, ko prijem na slovensko dirko, ja. Sicer nimam caj zdaj hoditi na vse slovenske pokale, ampak ko sem tam, si vedno vzamem caj, a gremo skup, lage za mano. Nisi vzvišena. Ne. Nisi, ej. Pač meni je... Vi plebejci. Ne. Ste lepo. Pač... Res mi je vesele, no. To je lepo slišati. Pa zato na tak način, mislim, pač se bi lahko malo bolj podružila, če bi bilo več punc. A pa imaš daj občutek, da imajo pa punce, zdaj ne vem, kako je to, ampak načeloma v kakšnem tem realnem svetu influencerstva pa to, imajo punce veliko druga čez drugo zapovedati, pa znalaš te ne bo kaj vprašala, ker si misel, tam je žena ogovorila. A imaš daj feeling, da so punce take ali kle slovenska njihov scena? Problem. A je njiho, so to njihov problem. Njihov problem. A pa imaš daj občutek, da kakšna pa tako pogleda pa reče, ima zanadešenje, bom, kaj ti ne prvoš uspeha. Imaš daj ta feeling? Pa ne vem. Ali so vse na cool bile do zdaj? Ne, do zdaj so bile, mislim, da vse na cool. Ne, mislim, hvala Bogu. So bile vse na cool. Hvala Bogu. Sploh, mlajše punce, ki zdaj prihajajo gor, so cool. Pa res sem vesela, če... Niso tih, da vprašajo. Ja, ja, da se malo pokonektate. Pa tudi karkoli, če je glede tehnike, vožne, bla, bla. Vse pač. Si vzameš čas za njo, če ja, te bo vprašala. Ja. No, vse to varjam, ker če priješ iz svetovnega pokala na naš slovenski pokal, se ti lahko na kakšnih progah že malo vzeha, je to res? Pa ne. Pa ne? Pa ne. Sam se v bistvu nisi vozila goloca, ki je bila ravninska, nisi vozila, pa kaj nisi vozila? A pet se je bilo že pol ok. A pet se nisem vzela. Nisem vzela. Pet ne, dejansko sem bila samo na Sorici lani. Na Sorici. Pred lani tudi. A, pa se ti tam ne zeha? Ne. Kaj enkrat, golit moraš. Kaj enkrat hiter, pa kaj enkrat moraš gond, je vsaka proga lahko zahtevna. Hočeš tako, tako. Se to je pa res. Ej, zdaj pa tako, se pravi, ampak kam pa ti misliš zdaj tako, da nas slovenski pokal gre? So bliži tudi boljši cajti, ali kako se temu reče. Ampak to misliš, da je Enduro tudi malo prevzel, ali misliš, da so ja, proge šle malo, ali misliš, da je cela organizacija vsega, nagrade, kaj misliš, da je, kaj bi ti izpostavila, oziroma kaj bi popravila? No? Pa jaz mislim, da je vse povezano. Da je vse povezano. Pač Enduro, organizacija, da je vse pač povezano. Itak, da vse več ljudi se odloča za Enduro, glede na naše proge downhill v Sloveniji. A veš, mislim, vsak bo kupil bajk, pa bo raj šel gonit, pa se pa lahko, ne vem, po stotih različnih trailih del na različnih placih, ko pa deha bajk, pa se lahko vozi sam na Pohorjo. Pa kaj še? Ja, men de Kranjska še obratujemo. A Kranjska? Ne, ja. Kranjska. Ampak, po drugi strani imaš pa zdaj sam še trail centre, se pravi, ne vem, zaprli so, ne imaš Krvavec sploh še dela? Pojma nimam. Tudi jaz ne. Javornik? Ne vem. Niga? Golte prvo imaš, sploh pa se še voz. Noč. Kaj pa je bilo sploh tam? A kaj je bilo na Golteh? Ja. Ja, neke proge so bile gor, ampak po predstavu povedal, nikoli nisem furala gor. Kje pa ti furaš res? Deva se tega dotakniti. Se pravi, skisi ti... Lepa niva. Lepa niva. Kaj je tam, kaj tanzga, da ti lahko treniraš doma? Lepe nive. Ne, ampak a imate kakšne proge? Ja, jaz imam za bajto proge. Dve proge. Kako dolge? Nista tako dolge. Malo bolj zavitesta. Ni glih high speed, zato da je čim daljša po cajtu. Ja. Ne vem, okoli minuto 20, minuto 30. Kdaj si ustvarila te proge? Ne vem, kdaj smo jih začela delati. Takrat, ko sem, po moje, kar 2015, 2016, se je počasi začelo. Ampak je kar nuje, da imaš nekaj v bliz hiše. Ja, fajn je. Pač mislim, nima veze, zdaj, a greš pogoniti okol, pa greš del z endurco, ali greš z e-bajko, ali te kdo šatla, pa si nadehajo, pač
imaš za bajto, ko imaš, ko je cajt, ne vem, greš na bajk, pa obdelaš tisto. Se ne rabeš, da je na hiter nekam zapelat. Tako, tako. Ja. Ne vem, grem zdaj na primer na hiter, imam eno urco, še eno urco ne rabim, 45 minut, grem na e-bike, naredim, ne vem, 6 fur, 7 fur. To je že neki, ano. To je že neki. Pa goniš gor, pa... Čak, kako imaš do gor? Do gor imam, ne vem, če grem gor čez Gošo z e-bike, 5 minut. A ja, imaš take hitre krogce. Ja, ja, ja. Če greš pa z avto okol, naprimer, da furam od DH, je pa tudi isto ene 5 minut. Pa je bila tehnična proga tako? Ja, pač tak, moraš znati, ni nec skal, naprimer, ali pa to, ampak moraš znati prenašati hitrost, take zaprte bande. Kje zgubiš reš čist spic, pač moraš naštudirati, da ti je fajn. Si predstavljam, sploh če imel Vauhke vpliv, kaj ti njegove proge tam pri njemu v Velenju so bile zelo podobne, tamle slavam. Ja, sam moram reči, da ona zdaj iz Kožla dol je malo hitrejša. A je malo hitrejša, ja. Da ok, zdaj pa greva kar naprej. Se pravi, slovenski pokal si nekako prerasla. Kako se je zgodil zdaj, da si ti prišla v to francosko ekipo? Ja, mislim, da so bila moja tretja pa četrta sezona tista pika na i. Tretja pa četrta sezona, kaj se je takrat dogajalo? Ja, takrat sem začela vse več furati svetovni pokal. 2018 odpeljala dejansko, to smo večino z Mirjo hodila samo okol, pa Vrčo je šel tudi kdaj, iz Črnega trna. Se pravi, takrat se je to še vse odogalo v okviru Črnega trna, ne? Tako. To je kar pomemben podatek, kje ste črpali budžet, veš, kar nekdo, ki začne, kako pa sploh prije do tega, da greš lahko na svetovnem pokalu? To dejva še razčlen pred in prijeva do ekipe. Kako, kje dobiš, kako zvrtaš budžet, koliko nekak te stane kaj tacega kot privatnika oziroma kot nekoga, ki še nima neke profi ekipe, kako se to dogaja takrat? Pač, pri nas je tak, naprimer, da društva, klubi nimajo glih nekega budžeta, da bi furali zdaj, naprimer, tekmovalce na svetovne pokale. Črn trn je nekaj pomagal, kakor je lahk, večino je šlo pa iz lastnega žepa. Tako da, ja, pač, ne vem točno, nikoli nisem računala zdaj točno, koliko je prišlo. Najbrž nočeš. Ja, ampak je bilo vredno. Jeno, se to na konce sam to šta je. Tako. Ampak ni pa po cen. Ne, ni pa po cen. Ena dirka približeno do oka, koliko te pride, če hočeš zdaj svetovni pokal pelati. Ja, zdaj se je bolj podražalo vse. Se je? Ja, itak, štartnina je koliko? A štartnina se je podražala zdaj na 150 evrov. Včasih, ko sem jaz dirkal, je bilo to 60 evrov. Takrat, ko sem jaz, je bilo 80. A res? Ja. Pol ne vem, če se greš na primer evropski pokal, mislim, v Evropi svetovni pokal, še lahko nekot sfuraš, ampak, a veš, kak je, vedno rabiš, ne vem, eno sebo zravn. Nikoli ne moči sam. Ne, sam si ne pa predstavljam. Pač enega rabiš, da te pele oziroma da gre zron tebe, če se slučajno karkoli zgodi, da ti tam el pomaga, a veš, in zdaj, mame patje, nimajo glih cajta. Ja, ja, in po svetu stava. Ja, pač vsak ima svoj šiht. Tako da ne vem dejansko, koliko pride da le ena dirka. Ampak je težje, ko je bilo. Lahko pa rečem to, da tisto, ko ima volo, bo prišel taj. Se bo znajdel in tako, če imaš cilj, tako. Boš prišel nekako do njega, ne? Luka Brginc, naprimer. Ja. Ja, pač. You know, vse. Ja. Ej, ampak še vse, se pravi, veš, ti si štartala kot amaterka totalna na sposobnem bajku, potem pa neki cajta, pol si kupila svoj bajk. Tako. Najbrž kaj rabljenega. Ja. Ali bilo novo? Ne. No, nekaj rabljenega in potem, a je prišel kdaj v obdobju, ko si bila še v slovenskem pokalu na svojem Črnem trnu, da si dobila ti bajk na uporabo ali bajk za stojn? Ja. Kaži to nekaj. Kjero leto je bilo to? Kjer ga pa si? 2018. Ja. Pa mislim, da 2017 sem dobila od Džajnta. Rušt. Glory. Glory, ja. Hudo, se pravi, to je bil pa tako. Prek freestyla ali je bilo prav od Džajnta? Džajnta. Res, hudo. Ja. No, vsaj nekaj in potem opremo si mogla pa malo. Pa Džajnta, Glavič je takrat pomagal.
Hudo. Respekt. Tako. Respekt. Hvala. Ja, potem pa kaj, komponente takrat? Ta, ja, tisto smo pa, takrat 2018, ne, tudi 2017, 2018 mi je pomagal velik, zelo velik tot iz, od srama. Ja. Ko si privater, zlomiš kak menjalnik, itak nimaš rezervnih delov, greš malo tja, se meniš na tretjo, ampak fora je tem, da sem imela itak dobre rezultate, ane, in naprimer Todo ni bilo problem dati, zamenjati menjalnik. Ane. No, to ti tudi od tehta ful, ne? Tudi, tako da takrat, zadnjo leto, 2018, mi je res ful veliko pomagal, dobila sem dejansko vse od srama komponente. Hudo. Tako da dejansko, ja. Takrat ampak še vsem si se mogla pa redno prikazati tam, da si nekaj na svetovnem pokalu, tako, da malo miga zraven, tako, da se te zapomne, ne? Tako. Pa Marko mi je veliko pomagal obit. Fan, ja, najbrž. Fan, Ethan. Ethan, ja. Tako. Tako da... Počasi je bilo, zgodba sestavljala, tako, ne? Tako. Ej, da pa ti, naprimer, prideš, prav najprej se začneš na slovenskem pokalu, pa si šla v ProTour, si že prej vozila, ja, ampak ti, da prideš, pa si šla na EXS pred enem, tudi kaj šne, ne? Tako. Ne, ker tiste sem pa res kar... Si kar res kar tegala. Ok. Ampak da ti prideš na svetovnem pokalu, rabaš točke, ne? A si takrat rabila točke? Ja, mislim, da si rabo, ampak itak mislim, da jih dobiš s državnem, na državnem prvenstvu dost. Če prav lahko državnega samo zmagaš, pa imaš že pike za... Mislim, da. Ok, se pravi, ampak... Mislim, glih 100%, ampak... Če kdo gleda pa je zainteresiran, ne moraš sam iti na svetovom pokal, moraš imeti neko kvoto točk. Ja, neke točke moraš imeti. Ja, da priješ potem noter. Ok, se pravi, si se rezultatsko na evropski sceni, na domači sceni, na svetovni sceni dokazala, da spadaš med najhitrejše. Tako. In pol. Alo, Monique! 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 Ej, in so te oni poklicali, kako? Dejansko, to je bila tista sezona, 2018, ko sem odpeljala prav cel svetovni pokal. Še preko Črnega trna. Črnega trna. Tudi zunanje si šla pelat. Tudi zunanje. Hudo. Šla sem v Kanado. Hudo. To smo šla z Mirjo gor, cela polomija. V kakšnem smislu? Organizacija. Vajna, ni sam budžet problem, je tudi organizacija problem. No, se predstavljam. Rezerviraš apartma, yeah, plačaš apartma, yeah, prideš gor, ni apartmaja, fake apartma. čaki, pokušila sta cash? Ne, se cash smo pol nazaj dobili, Airbnb pač, ampak aha, ni bilo apartma. Nekdo je dal fake oglas. Tako. Ko si, ko imaš jetlag, ko si živčen, na drugem koncu sveta, pač. Na glavnem, ja, take stvari so se dogajale. Naprimer, priješ v Kanado brez rezervnih delov, zlomiš bajk. Prvi bajk v lajfu, ko sem ga zlomila. Kjer je bil to? Ja, Giant. Kaj pa je počela, ni hajka? Ali mainframe? Dejansko high speed, yeah, je bila banda. Yeah. Sem šla čez bando, mi sem zagrabila gumo. Sam ga je zvil? Pač Vilce sem, ja ne, prav tam gor, per, ko Vilca not odari v rušt, tam je pokno, Vilce zlomila. Tako da dejansko, če ne bi bilo takrat, da ne bi bile dobre duše na dirkah. No, kako si to rešila? Ja, če ne bi bilo Vali Hall, da bi mi posodila njen bajk, pol ne bi več furala. Vali Hall ti je posodila bajk? Tako. Kapo je dol. Stari. Kapo je dol. Svaka takrat čas. Je še bila juniorka, ja, imela itak dva bajka. Fora je bila pa v tem, da ona je bila v podsram šutoro. Uh-huh. Jaz ni tako šla do Toda. In je on. Ne, in je videla. Pač, ne. Hudo. Pa sama se je ponudila v bistvu. Vali, zjagajl, ja. Hudo. Ja, tako. Ja, dejansko pol sem furala na njenmo bajko. Sem bila šesta. Šesta? Hudo. Ampak kakšen je feeling, kad dobiš kar naenkrat drug bajka, ga nisi navajen, ti si pa na svetovnem pokalu, proge so itak brutalne. Ja, sploh v Kanadi, Monsantena. Ja. Ja, nič, pač furaš, vizi ta prvo, pa enkrat, tam ena, proti koncu proge je bila nek tak gepek. Ja, gepek. Tak gepek. Ja. Vali tam gleda na koncu, na strani proge, pridem jaz, po moje se kar za glavo primla. Tup, tup. Kaj sem le? Mal. Mal? Mal. Ampak itak se nisi kjerala, no. Ne, no, valjda se to je. Drugič pa, ja, pol sem zlomila okvir, pol mi je Giant
dal za, takrat je bilo svetovno prvenstvo v Lenzerheide v Švici. Okay. Takrat mi je Paul Giant dal nov rušt. Okay. In takrat sem pol padla v Lenzerheide, v kvalih. Kaj, hard? Ja, takrat, ko sem si slomila medenico. Ampak kljub vsemu me je Dorval sam kontaktiral. Nis nije šla do njih. Na koncu sezone, ali takrat? Tako, na koncu sezone. Oziroma na tisti dirki, ampak so tudi, kljub temu, da sem jaz pač bila dejansko tako poškodovana, so ostali v stiku, pač pa dejansko se to vse išlo. No. Se pravi, pisalo se je leto koliko, ko si ti začela s Francozi? 2019. 2019. Tako. Koliko si bila vesela, ko te enkrat kontaktirajo? To je v bistvu kaj, poltovarniška ali tovarniška ekipa? Ja, dejansko poltovarniška. Poltovarniška? Pač komensal, da bajke, no. Ja. Mislim, frame. Ostali pa? Ostalo pa v vlastni režiji. No, koliko si bila happy, ko se je to zgodilo? Ja, tako prvo sploh nisem verjela, no. Kaj jaz mislila, da je spam mail? Ne, pač nisem verjela, če se bo vse išlo, pa ko pogodbo dobiš pa to, pa malo cvikaš, ali to res, ali to ni res, pač... A je to bila prva pogodba, ali si že imela prej kakšno pogodbo, saj s črnom trnom? Ne, prva pogodba, tak. Hvado. Ja, tak da. A te je bilo kaj strah, ko greš v ekipo, ko so sami francosko takrat govoreči? Se še nisem zavedala, kako težko je to. A je, ne? Pač, ampak dobro, si imela pa Mirja zraven skozi. Ja, ja, tako, tako. Tako da tukaj je bilo lažje. A si predstavljaš iti v to zgodbo brez, na primer, Mirja? Ja, ne vem, no, po moje bi padlo v depresijo, se ne, hecam se. Se ne bo preveden, ne. Tako da onda bi oni gledali to, veš kaj. Ja, ne, ni najlažje, no. Pač vse, kar je, se zmeniš, zveš, uno, tretje, ampak ni pa zdaj... da bi, ne vem, se skozi pogovarjal, ali pa da bi, na primer, uni kako temu odprli v angleščini. Je malo tihe maše. Ja, je, itak je. No. Ej, ampak kdaj je bil pol prvi team camp, ki se spoznate? Takrat je bil, po moje, enega januarja. In kam si šla? Mandelju. Mandelju, se to so dobre treli. Ja. To so dobre, hudo je tam. Takrat, po, pa takrat je bilo tudi, pač itak, no bike. No, ampak je bilo kaj živčnosti. Ja, itak da je bilo. Ne, itak da je bilo živčnost. Kaj me bodo vlekel? Itak da je bilo živčnost. Kaj se ti v glavi takrat dogajalo? Ja, pač nisem vedel, kaj pričakovati. Takrat, ko si pol, ja, dobiš uno, gremo sem, taj, oni rezervirajo let za letalo. Pač, sam povejo ti, kje moraš biti, daj moraš biti. Je to takr... Prvo. Še v redu to. Pač ja, itak. Ampak še preden se dotakneva tega, mi pa povej, a si bila ti kje redno zaposlena, si ti kje delaš, ali si bila prekšudenta, kako si to folgala, še to? Takrat, ko... Ja, jaz sem dejansko študirala, koliko je zdaj. Še, študirala si kaj? Študirala sem oblikovanje materialov na Lesarski v Mariboru. Ok. Dan sem končala, pol sem delala. Delala kaj? V rogu sem ponija sestavljala. A res? Ja. Ok, hudo. Tam sem išli na roko, pa sem lahko hodila na dirke, pa... Pa to je bila redna zaposlitev? Ne. To je bilo part-time, študentsko delo. Študentsko delo. Ampak vseeno. Hudo, pač... da te razumejo, pa tako, da spravila frej. Ja, takrat je bilo res cool, ampak... To je mislim, a je to bilo 2018? To mislim, da je bilo, to 2018. V glavnem... Skurjena. Skurjena? Ja, itak. No, se to, ko vse, mislim, shift folgat, budget folgat, treninge, dirke. To je zajeban. Ja, iz dirke na shift. Pač mislim, ja, je bilo, ampak se je spačalo. Ej, ampak na primer zdaj, Roki, se pravi, si rekla, da je bilo to študentsko delo, a je zdaj ta pogodba s komensalom prinesla redno plačo? Ja, dejansko imam. Imaš redno plačo? To je zdaj tvoj job, pač, v bistvu? Ne, ni. Ja. Moj job. Dobivam. Ok. Tako plačo. Ne rabaj to cifre, ja, ja, ja. Se ne bomo razkrili, ampak ja, dobivaš ja. Plačo. A je dobivaš čez celo leto ali samo za sezono? Čez celo leto. Ma, to mi deli, je hodo! Drugač pa... no, drugi faks je bil pa tehnologija polimerov. Veš, tukaj
pa jaz si ne predstavljam, kaj lahko to pomeni, da mi razloži. Ne bomo šla v to. V glavnem študirala sem, furala sem zraven, okay. Že za ekipo, ja. Diplomirala sem, to je point. Diplomirala pa si? Tako, oba. Še zraven ob tem? Tako. Bravo, čestitam. Ja, hvala. No, zdaj si, v bistvu, ampak je bila ta prav pogodba z redno plačo, bila že 2019, ali bilo najprej poskusno, pa... Ne, ko je bila pogodba, je bilo to to. Hodo. Drugeč pa, kar se tiče pa zaposlitve, sem pa zdaj že... Leto pa pol. Ja, leto pa pol. Na Furso. Ja. Kot pač vrhunski športnik. Hudo. Tam sem zaposlena. Sero, v bistvu, a je to pomeni, da imaš dve plače? Pri Furso, na primer, dobiš, ti grejo leta, ja. Pa dobiš minimalno plačo. Ok. Pri ekipi, pa dejansko pri ekipi nimamo take pogodbe, da si tam zaposlen, a veš. A ti moraš imeti zdaj SP, pa ni računa iz tako? Maš na ta način? Ja, ja. Ok, sem mislil, če boš dobila kaj francoske pokojnine. Pa to. Ne. Tega pa ne bo. Ok. Se pravi, ok, v 2019 se pravi, si začela jadrati s Francozi. Hudo, prišla si na prvo team camp, bila si malo presrana. Ja. Ampak se ne sem na prvem. Pa ne sem na prvem, kaj, na večji. Ja, itak, ja, itak. Ampak zdaj pa to si že ufurana. Pa ja, zdaj to že... Zdaj pa, kakšen ga primaš, pa ga takole malo, pa čvorko, pa to. Tam. Ja, skor. Si to v redu. Ampak kaj ti je bilo najtežje? Kako je bilo najtežje začeti? Kva to misliš? Tako, nasploh, kako se je bilo najtežje vklopiti v ekipo? Kako, ama je mogoče, če zdaj primerjaš, da je kar direkt reči, če primerjaš neko profi ekipo, kot so oni, ja. Pa primerja zdaj naše ekipe, črn, trn, rajt, tako ne vem, karkoli slišaš, kaj se zdaj najbolj razlikuje, kje je ta nivo, kako ima je zorganiziran, kaj se je najtežje navaditi, ko priješ ti na kakšen level up? Ja, pri meni je bil največji problem oziroma je še francoščina. A pa že znaš kaj? Ne. Imaš plan? Ne. Super razumem. To me je kar zajeban jezik. Pač, ja, je zajeban jezik, pa veš, ko to govorijo, to noben ne govori počas. Pač fast forward. Tako mi v slovenščini pač. Ja. Drugeč pa ja, organizacija next level. Je ne. Ja, itak. Ampak je to mora biti tudi planirano iz tvoje strani, moraš ti kaj oddajati, kakšne reporte, kaj delaš med off-seasonu, moraš kakšne treninge imaš pa kako, v Vigorju vidim, da hodaš. Ja. Ampak tudi te kakšne tvoje outpute, kaj ti narediš na treningu, moraš ti dati kakšnemu coachu v factory? Ne. Ne, ne, ni treba. To je čisto zato. Pač, ja. Okay. Ni mi treba nobenih reportov delati, pa tega pač menedžer na vsake tog cajta napiše, kak si jo na tretjo, kaj delaš. Ne vem, tudi se malo, ne vem, povežen z našemu ekipnemu fizioterapeutu. Ampak to je to, ni zdaj kakih domačih nalog. Okay. Jaz vem, da moram trenirati, ko prijem na prvi trening kempu, si vidijo, a sem trenirala ali nisem trenirala. A je bilo že kdaj tako, da je bilo malo, da sem malo zabušavala, pa sprašla kaj, pa so rekla, pizda, Monika, nisi čist, ne, tam, kaj bi mogla biti. Ni bilo glih, glede, ni bil glih problem o treningu. Kipa. Da ne bi trenirala, ampak ne vem, če je bila kdaj kakšna poškodba, ja. Je bila poluna samo zavest za na bajko. Tisti je bil kakdaj ampak problem. To v tvoji glavi. Tako. A si kdaj občutila z njihove strani, da mogoče daje kakšen prešer na te, ki ga pa ne bi hotela imeti? Ne. To pa ne? Res so cool. Res so cool. Tudi, če prijem, ne vem, šesta dol, noben nič. Pač, okay, je okay. Naredila si svojo, odpeljala si, cela si. Na naslednjo dirko. Pač res so cool, tak, kar se tiče tega, tak je človeški. Ker vem, da v marsikirih ekipah je kar velik prešer v zadi. Ampak itak, veš, ko si v eni taki ekipi, ko dosegaš neke take rezultate, že pol samo od sebe tudi pričakuješ nekaj. Tako da imaš itak za dosti tizga prešera. No, se to brjamo. Tizga je pa včasih pol preveč. Verjamo. In pol, da bi imela pa naprimer še v glavi, da nekdo te grdo gleda, kaj pa šesta, da dol prišla, ja, pa ja. Bi bilo pa res bedno. Pa tudi če so naprimer kdaj, če je bil kdaj tist trenutek, ne, pač jaz, ne, jaz ne vem, pač tudi če je bil, sem pozabila, ampak če je bil iz njihove strani, pa to, da niso glih pokazali, ona, s njim pač na, ne vem, na, ne na eni, s njim pa na drugi dirki pokazala, da ni tek, tak da. Respekt. Hodo. No, zdaj pa še koliko primerjava, se pravi, kaj
je bistvena razlika med protimom pa med, naprimer, kar dajmo reči našimi? Kje se razlikujejo? Kje je ta level up? Kje ga občutiš? Ja. Support. Pa organizacija. Pa dejansko, da veš, da imaš ene osebe v zadi, ki bojo, ne vem, poskrbele za določene stvari. Je pa to seveda valjda tudi pogen od budžeta, ne? Ker Slovenci tako. Si ne moramo tega prvoščati najbrž. Da... Ja. Tudi, na primer, ko sem jaz prišla v ekipo, Droval ni imel takega budžeta. Takrat se spomnim, je še ekipa prav posebej kupovala vzmetenje, niso dobili to sponzorsko. Uh-huh. Tako da dejansko tudi sama ekipa je dejansko je rasla pač. Skozi leta. Od 19 pa do zdaj je zrasla za ful. Tako pa mi rajderi not. Tako da to mislim, da je tako boje stransko. No. Ej, nisem pa nič spremljal, ampak se ti zdaj med starejšimi tam člani, a ste se ful menal ali dejansko ohranjajo isto ekipo skozi leta? Zdaj, ja, kaj je bil noter? Benoit. Benoit je noter. Baptist, Baptist, ti? Ja, jaz. Menali smo juniorje. Okay. Pa, ko sem jaz prišla noter, smo imeli še dve leti eno punco, kaj zdi ni več v ekipi. Prišla je pa Kamil Balanč. Kamil Balanč. Zdaj mi pa povej, a je kakšen prešer med vama čutiti ali ne? To, je pa le, to pa ni slovenski pokal, to je pa zdi svetovni pokal. Moram tako reči, nam nič rekla. Okay. Ampak... Imaš dve vrste ljudi okay. V svetovnem pokalu. Pač, kako jih delimo? Dajmo to razčleniti. Imaš... Ne bom tega rekel. Ja, bom! Itak da boš! Ne bom. Pač, imaš ene, ki znajo poskrbeti sam za svoj rit, pa sam za svoj rit skrbijo. Okay. Imaš pa druge, ko niso taki. Ko dejansko so... ne vem, imajo respekt do drugih rajderjev. Aha, pri nekomu pa občutiš, da ga nima. Ja, lahko občutiš to. A veš... A mogoče ciljamo na kakšno osebo? Je lahko jasno, ampak ja. Pač, naprimer, ful se, zdaj, naprimer, vsako leto je boljš, kar se tiče punc v svetovnem pokalu. Več nas je, bolj se družimo. Kjer so pa tvoje top tri punce, s katerimi se reš tekaš? Nina, Vali, Veronika. So to so vse čist down to earth, baby. Ja. Hodo. Ne bova šla pa v drugo skrajnost najboljša, ne? Ne. Ok. Mislim... Dobar, lej, vred. Pač, a veš kak je, noče se z noben mu kregat, noče se ja. Biti z noben mu na bojni nogi, ampak pač, če ti človek ne odgovarja, se ga pač izogibaš, a ne? Ška bi te mogel, mogoče bi te mogel po koncu tvoje karijere, da bi zbruhala vse, ne se ne. Ej. Ne bi. Ne bi, na svetu ne, nisem taka. Ok, ampak se pa občuti, ne? Ja, ampak se pa občuti. Ampak je pa tudi svetovni pokal, se ne moreš biti. Ja, je, svetovni pokal, ampak veš, tudi z Nino pa zvali pa, z tatimi tekmuješ. Ampak ko si ti v štartni rampi, si ti samo v štartni rampi. To je res, a ni fokus, ko se te malo tako. Tako. In ja. Takrat si ti sam na bajko, ti veš, kam moraš narediti, ko priješ v cilj, je to to. A si zasral ali si pa dobro odpeljal? In to je meni eno izmed, zakaj jaz imam tokrat downhill, ker si res ti sam od sebe. Tako, se sam od sebe si. Ti. Ok, ja. Pustimo kakšno izredno mehanično, ampak ko zajebeš ti. Ampak tudi mehanični problemi so del tega. Ja, a veš. Mislim, in... da so. Tak je pač. Ej, da mi pa nekaj še povej, se pravi, koliko, tudi Brginca sem to vprašal, ampak koliko težko je zdaj tep, ker zdaj si, odkar si v tej ekipi, dajmo reči, si pojačala social media game. A to ti skrbiš, a zdaj imaš koga v ekipi za to, oziroma kako Monika Hrastnik gleda zdaj na to sceno. Za mene že malo ogabno, ko prihaja ta push teh influencerskih for, pa teh social media prešarja. A moram kaj reči? Mislim reči, ja, tako, kar ti leži na duši, to je čist open pogovor. To je v bistvu podcast, tako da si dej duška. Ne bom. Ne boš. Pač v glavnem, ne bom nič kaj takega rekla, ampak se mi zdi, mislim, res, za podjetja, sponzorje je pomembno, da imaš ti neke followerje, da znaš ti prodati produkt, da ga čim več ljudi vidi, kupi. Ampak vseeno smo to v športu. Vseeno
ti nisi, kaj je to, prodajalec ali en, ko snema reklame, ti si športnik, ti moraš dejansko odpeljati do cilja. In na koncu štejo, mislim, bi naj šteli rezultati. Ampak zdaj že nekaj cajta ni ampak več čist samo to, pa, ne? Ja, tako. No, kako, kako je tebi to zdaj? Pač ni najboljš, ampak mislim, sama furam, kar se tiče Instagrama pa tega. Objavlja sama? Tako, hodol. Mogla bi več. Ja. Res, ne, pa se si tudi pojačala, še vsem si. Sem pojačala, ampak še ne za dost. Iskreno povedano, pač, ko imaš vsaj malo tizga free time-a, je zadnja stvar. Se mi ne ljubi iti na Instagram. Vse te verjamem, vse te štekam. Pač, po en strani ti pa malo vsaj vlajša, da dobiš pokončen format enega, ki te je snemal v progi. Ja. Ampak še vedno moraš nek caption napisati, pač ja, ne da se. Ja, naprimer, tudi na dirkah, to sama dela mi, naprimer, priješ noter, moraš ti obrezati video, moraš ti sliko, besedilo napisati. Vse vem, tagat sponzorje, vse ja, to. Ja, in ti vzame neki cajta, tako da, ampak trudim se. Pa najbrž imate tudi, predvidevam, da imate to, kaj v pogodbi napisan, da moraš objavljati. Kaj, a mora, imate kakšen plan, koliko pa koliko moraš imeti tega? Imeli smo, zdaj ne vem, za koga nimamo več. A ga nimate več? Nisem ga dobila, okay. Glavnem. Imeli smo pa ker plan, pa še ja. Ne pomeni, da se ne smeš losati tega, ne? Tud, ne, ne smeš se. Ja. Vseeno imam odzadje v ekipi tiste, ko te spomnejo, moraš objaviti. Ali pa... Ej, pa je tudi, a greži v to skrajno slučajno, se to čisto sprašujem, ampak gre v skrajno, da moraš ti tudi kakšne podatke uspešnosti ene objave dati, ali ne? Ne. To pa ne? Ne, jaz jih še nisem. Torej, da. Pa je še... Pa še, še ni toliko zakuzljati, kot bi lahko bilo. Ne, pri nas ni. Ne vem, kako imajo pa drugi. Se ne vem, ima kdo, ampak tako predvijam, da nekomu, s katerim se deluješ, moraš dati neke podatke, da bi vidijo, koliko si bil ne, raden. Ne, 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 da bi pa še to bilo, pa tak... Se ti zmešalo. Ne, pa tak, ne, ja. Kaj je pol grato šport. Ne, no, se je val, ampak nažalo se to gre. Ej, koliko se je spremenil zdaj, odkar, je, da odkar se je Red Bull omaknil? Mene jaz osebno, jaz, pač, jaz sem do zdaj gledal vse dirke svetovnega pokala. Lan, ko se je zdaj ta sprememba zgodila, jaz nisem gledal ful tega. Zato, ker sem mi prvo kot prva dva finala, kaj ste imeli, ja. Za kozlet, že zagledati, kako se je bilo šele to pripraviti psihično in fizično na dvakrat na hard vožnje? Težko. Pač, meni ni všeč, da se je zamajalo. Ja. Pa ni mi všeč ta njihova nova pot. Do katere hoče priditi. Kaj pa je hoče naredijo, hoče narediti Formula 1, pač. Tako je Formula 1 za Top Rider je res top. In naprimer tistih, tiste ta slabše rajderje se hočejo znebiti počasi, oziroma tist kat hočejo narediti počas. Zato imamo zdaj pol finale. Ker po njihovo, če bi bilo tako simpel, bi oni naredili top 30, top 10, finale, to je to. Konc. Kvalifikacije, top 30, top 10. In to je to? Ja. Pa misliš, da se bo to zgodilo? Ali... Ja, se bo. Se bo? Ja. Je to v bistvu neizogibno zdaj že? Skorda, po moje, ja. Vsi mi, naprimer, naša grupa Top Riderjev, pač probujemo, da bi se ta številka malo zvišala, vsaj na 15, punc, pa ne vem, 45 ali pa 50 pobo. Ker vseeno, to so skup, to smo tudi med puncam. To je zdaj vse skup pač. Spoh med pobi, pa tako da ne govorim. Yeah. Da bi se ta številka vsaj malo povečala, ne vemo, a bomo kaj rešili ali ne. Ampak lahko povem, da tudi Top Riderjem ni najbolj všeč. Ni, ne? Ne. Če bolj Bruni je bil kar dost za to po enem intervju, ampak pustimo Brunija zdaj. Bruni je tak, tak. Ja, tak, enkrat tak, drugič tak. Ja. Kakor veter piha ali kako? Kakor veter piha, no. Ja, in kako se, pravi, kva je, kako se ti sploh pripravljaš? Se pravi, če imaš eno progo, imaš eno cek, ki ti res zajebava, pa liha, ker preživiš te kvalifikacije, pa imaš pa še dva finala za odpeljati. In imaš v glavi, zdaj moram pa dvakrat čisto jebo, prijatelj. Kako se s tem ti spopadaš? To itak pozabiš. Oziroma, ko si fokusiran, študiraš na tisto, ampak to ni glavni problem. Okay, največji problem je to, ko
Naprimer, za punce se je začel trening 15 čez 8 zjutro. Uh-huh. Pač 15 čez 8 zjutro. Sedaj se moraš ostati kdaj? Pa ja, zgodi, ja, pol sedmih še prej. Odvisno, kje si, kje imaš apartma. Ampak tist timing, pač to si prišel, ne vem, iz treninga, ko si ga imel eno uro. Si se sam sproblekal, si šel na štart. Res si mogel si organizirati, kdaj boš jedel, kdaj boš to, kdaj boš tisto, da ni bilo česa preveč, pa česa premal. In pol tu imeš še guma poč. Ja, tist je pa, men hvala Bogu, ni. No, pa pač. Si ne predstavljam, že takrat, ko sem jazdel, pa to je bilo dolg nazaj, mi je bilo itak gužva za gondolo, kratek čas treninga, ja. Sploh, če nisi top 30, ga nimaš nič, pa imaš pa še eno okvaro, pa nazaj do boksa, pa nimaš delih profi mehanika, pa to zrihta, to, to, pa imaš pa že kvalifikacije. Ja. No, v glavnem, pol finale, pol si se ogrel, naredil res proper ogrevanje, se pripravo, ker dejansko so to bile že finale skor. Ano. Zdaj so cajti to taj, da naprimer ena napaka, pa te ni več. Čak, protektor pri ženskah je pa kako? A imate še? Ja, imamo še, ampak je ful glupo. Kaj to pomeni? Prve tri iz overalla ja. Prejšnje sezone. Okay. Pa top dve iz tekoče sezone. Aha, te so zaščitene. Tako. Vse ostale ste pa lahko... Out. Uf, se tako ja, res je. Tako da dejansko pol finale so bile finale. In pokaz ti so tfuro, pa si prišel noter, si prišel samo v bokse, se najedo, nisi smel preveč pojesti, ker si že šel gor, še na eno ogrevanje. Ker je že polfinalna v bistvu, kakšna, prvo finale, kako se temu reče? Kaj? Kvalifikacije si odbil? Ne, kvalifikacije so tako en dan prej. En dan prej, aha, pogreš pa ti... To govorim za zadnji dan, takrat, ko so bile polfinale. No, jaz se tega ne predstavljam več, ja, tako da... No, tako da ja, pol pa še finale. Je bil kar šok v bistvu na začetku sezone. Ja, mislim, ja. A pa ste se v bistvu vmes kaj pripravljali na treningih na to, ali probaš planirati, ali je bila prva dirka, dajmo probati? Pri meni je bila prva dirka, tak... Si rekla, kje so stari časi? Ne, pač res. Fak. Ne, res je bilo fizično, je bilo napolno, pa tudi psihično. Ampak neke spremembe za letos pa so, ali ja, a veš kake? Kakšne? Da bomo imeli kvalifikacije pa polfinale na isti dan. Kvalifikacije pa polfinale na isti dan? Drug dan pa polfinale. Oh, še vedno je bok. Isto, kar se tiče top 10, top 30, kakor vem. Ja. Ja. Ampak se bo pa spremenilo to, da imamo naprimer na zadnji dan kasnej trening. Tako da bo malo bolj chill. Ok, vsaj to. Ja. Ej, zdaj mi pa povej tole. Kateri so tvoji najljubši rezultati tvoje karijere do zdaj? Če bi mogla izpostaviti ene 3-4? Definitivno leže. Kaj si tam dosegla? Drugo mesto. Okay. Najboljši rezultat karijere. Hudo. Pač. Pa ni, za, ni lahka proga. Je. Ne, ni lahka proga. Niti malo ni lahka ona proga. Ne. Pa se mi zdi, da je od štarta do cilja natemperana UPM. Je. In to ti paše. Ja. Pa tudi zadnji džampi so bili pasi. Zdaj so jih malo spremenili. A so jih? Ja, lansko leto so jih spremenili. Ja. So bili boljši, okay. Še vedno kvrgavi, ampak boljši. Ja. Ne taki, ko leto prej, ja. Ko je bilo... Uf, jaz sem gledal. Ogabno. To. Ogabno. Ja. Ja, to je to. Pol, kjera še... rezultate, ano? Ja. Tretje mesto Val di Sol, 2018. Takrat sem zmagala kvalifikacije. Kvali. To sem za 10 sekund. Takrat so bili mokri pogoji. Tako. Na, štartu, sem, na štartu se je ostalo. Jaz sem vozil ta fucking Val di Sol in jaz mislim, da je to ena, mislim, ne vem zdaj, ampak takrat je bilo zame ena najtežjih prog. In ti si to progo postavila prvi čas kvalifikacij. Tako. A ti je bilo, a ti, a bilo to za pričakovati? Ali, ne, kaj je bilo nisem takrat? Verjela. Nisi verjela? Ne. Si mislila, da se je zmetilo tajmingo? Pač ja. Ampak sem pa zgleda edina prišla dobro spaca. No, kaj to pa je brutalna proga in sploh ja. V fucking mokrem. Ne, ampak ni bilo
pač, da bi bil drag, drag. Bila je, ja, sam tam kaj bilo je kolet, pač, kolet. Vem. Pač sam na vrhu, gor mokro, spolsko. Ogabno. Pa imaš pač, pa ena dele, ki je ful zgoščen, ki imaš suho noter najbrž, ki še ni prodaril čez. Takrat ni bilo nad suho več. Je bilo že vse posod, ogabno. Tiste pa, skale strmina dol. Pa tam nimaš kje počit? Ne, nimaš. To je samo roller coaster dol do cilja. Ja. No, povej mi ta občutek, se pravi, prva pokvalifikacija, greš spat, dan, veš, da si, a je bilo tako tako, da si ta zadnja štartala pol? Ja, sem. Koliko si bila živčna? Kakšen je ta film? Ej, dejansko sem bila ful, kolikor se spomnim, sem bila ful cool. Bila sem živčna, ampak lahko rečem, da sem bila na katerih dirkah dosti bolj živčna. Resno? Bila sem, ne vem, tak sem bila sproščena, pač. Se pravi, ni bilo nič ekstra, ko jaz bi si rekel, zadnji na štartu, cel pač svet. Pač bilo je ful čudno, ful ja. Čudno, ko si sam gor. Ja, cel svet čaka na tvoj zadnji ja. Tak da, pač. Lep občutek je bil. Je dober. Ja. A je bil to edini moment, ko si zmagala fred kvalifikacije? Ja. No, kot to, kot mislim, da ni dva, kad sem še bila druga, ampak. Ampak hodo. Dober feeling. Ja, res dober feeling. Pa za 10 sekund. Ja, pa tako se znam, da je Rachel govorila, she's a crazy woman. Nekaj na en intervju dala, kaj pač. Jaz pa tudi gledam, tako, kva, Monika prva, kar nisem vam govorila. Ja, potem sem bila pa tretja na koncu. Noro. Tako da. Noro. A pa je bilo kaj grenkega prikusal, ne? A si pričakovala zmago ali pa je bilo... Ne, ni bilo tako, ti to vazem prvo 10 sekund. Ne, jaz sem bila toliko vesela, ko sem prišla dol. Ja, da si preživela to. Pa tretja. Pa tretja. En privater. To je noro. To je čist noro. Ja. Ok, se pravi, to sva rekla zdaj to, kam še? Kakšen od evropskih? Ali to je zdaj evropska prvenstva? Ne. So tudi no, evropska to? Prvenstva. Prvo je bilo 2018, ja. To je bilo isto leto, ko... Tisto najboljšo leto. Yeah. Na tisto sem ponosna, pa na dva ne, na kjerga leta bilo. Zdaj, ta zadnjo, ko sem Maribor. Bila. Ja, Maribor. Domača. Domača. Pa pritisk je bil zihar. V pritisk je bil zihar, pa premagala sem kem. A je bila kaj surla? Je bilo, ne? Vzrok je bil pol. Ne, razlog je bil pol. Komencal je rekel, da ne smem voziti evropskega dresa. Čak, to je bil razlog? Kao. O, moj bog, s čim se morate to ukvarjati. Dobar, ampak ta, ampak, ta je bila sladka, da je varec zate. Sladka je bila. Več tega bomo rekli. Več tega. Ne, res, funny feeling. Želela si bi, da bi bilo malo več dirk nazaj v Mariboru. No? Pa kako zdaj kaže? Ti si zdaj, še zmer si za slovensko licenco, ali kako imaš tam? Tako. A ki, ja. Imaš ja, kakšne ja. Insajderske informacije? Ne. Nekak ti ne verjamem. Pismo, ampak mi lahko. Ne, ne vem nič. Ne veš nič. Pač upam, da bi bilo okej. Svetom bi se lahko vrnil. Ja, a ne? Tudi evropski bi se lahko. Mislim, letos je IXS, kolikor sem videl koledarjo. Ja. No, jaz malo, jaz malo ven, ne spremljam zdaj toliko spet, ki bi mogel, ampak uredi. Ampak ja, se tom pokal, meni je bilo noro, tako da lahko bi prišel nazaj. Ja, res je bilo noro. Pa najpozabna dirka je bila Maribor, ja. Svetovni pokal, kjerga leta? Dva... To zdaj na zadnje, kaj je bil? Ne, 2019. A je bil? Moja prva dirka. Ne, takrat, ko je bilo po ne vem koliko mocajtov v Mariboru. Možno 2019? 2019. Možno. Mislim, nisem da. Jaz ta Wikipedija, kaj dekleva, tako da zna biti. V glavnem, res. Pa tudi zdaj na koncu nepozabno na rock'n'rolla. Oziroma po celi progi. Lej, smo se pa lepo trudili. Ja, vem. Vem, da ste se. Smo se pa lepo trudili, čim da, jaz sem majko. Hodo je bilo tako, da evo. Jaz načeljamo več ne komentiram, ampak če pogledaj že Maribor, pa mogoče bi pa šel spet komentiral. Mogoče? Ja. Mogoče, bom videl. Ne prenašam več dobro. Ampak ja, hodo je bilo, mislim, meni bo z duše nor, tako da. Ne, res je bilo ja. Top. Pa kot Slovenka, pa vsi te pač ne, na, no, v glavnem, mislim, da če je bilo to 2019, ja, to je bilo 2019, fiks. Ja. Imam GoPro, ja. Finalne vožnje, ja. Od vrha ja. Do podna. Kričanje. Eno. Veš, kaj je to? Tam vmes je bilo pa sekund tih, ampak drugače pa v eno. Ok, ampak kako ti doživljaš, kad dirkaš to? A tu a sploh imaš en tunel, nek fokus, ali imaš na momente te presledek, malo zadiš? Če je tist presledek, če nič ne čujem, pol je fokus tam. Pol je ta prava vožna. Pol je ta prava vožna. Pa takrat, naprimer, če kaj po odsekih čujem, rock'n'rolla nisem mogla zgrešiti.
To sem čula. Ne, to ne moraš zgrešiti. To sem čula. Ej, a pa je zdaj, na primer, se ne sam Maribor, ampak ko imaš kakšne psihopatske navijače na vseh teh, Fort William mora biti prefuknen. Najbrž. Ja, je. Kaj Valdi je še Sole. Kaj Valdi Sole, ko prej včeru, da je. Ja, je, tudi je. Kakšen, a Windham si vozila ti? Aha, no, tam je zgledal tudi brutalno, ampak tako. Snowshoe. Ej, vsak ve tvoje ime. A res? Vsak ve, Bogu za leđima, ja. Ej, vsak ve tvoje ime. No, pa se si pa le, ne, v tej ne, pač, neki. Ne, ampak tak, res, full respekta do vseh rajderjev, ja. Vsakega rajderja kličejo po imenu, ko navijajo, ful, pač, dobro, res. Dobar feeling. Ja, res best, dobar feeling. Respekt. No, ampak, Kanada je nora. Kanada je, no, to Kanada si predstavljam. Ampak, dej, to, kar sem hotel vprašati, je to. Srav, ko si ti na štartu, pa veš, da je en odsek, ki bojo psihopati tam. Se, pač, oni navijo, ampak so psihopati, ki veš, da je tunel kričanja, pa motork, pa pirov, a te kdaj imel tiši presep, da fakt ta del moram preživeti, dobro ga moram odpelati. A imaš, da je tako? Ja, ja, pač. Je. Je malo prešer, ja. Ja, ka meni je bilo, jaz, ko sem doma v Marim, pa je bil rock and roll takrat, pa je, bo mater, pa pred Slovenci. Pa veš, če me fora, ka tist famous, del ja. Je vedno najhujši del. Ja, sej to, ker si hočejo kruha in igr, stari. Tak da, naprimer, meni je bil, lahko povem, da rock and roll mi ne liži. Ja, je pasi, ne, če te pohakla. Ja, pa niti ne vem, tam sem tak na, rečmo, na 95 postih. Ne moram pelati to, ne gre. Kaj pa coach Miri prav na to? Kaj coach Miri reče? Kaj coach Miri reče? Nač. Seveda, ne bom spustila, če ne bom. Ja, se to res. Pač, tak ampak je. Ja, en del si moraš malo, če veš, da boš ja, da raj si ga pušiš na, pol sekunde. Tako, raj si ga vzamem, na, da ga preživim. Pa imaš pa na ostali stisneš. Pa pol, tako. Šteka, pa se to je smart v bistvu. Samo ohranitveni nagon imaš. Preživitveni. Preživitveni nagon. Ej, no, zdaj, ker smo pa lih pri tem, kako so pa kaj poškodbe pri tebi v tem športu? Zdaj, na zadnje, kakor je meni znano, Monika, saniraš koleno. Tako je. In to res. Tako je. Kje si ga pa tukaj odbila? Monsanten, zadnji trening. Kaj pa je bilo? To je tisto, ko hočeš malo pritisnati na takih delih, ko si drugač počivo, uh-huh. ker si imel preveč dela z ostalimi težkimi deli. Uh-huh. In pol zadnji trening hočeš malo videti, malo pritisnati, dobiti malo več spida, skalica vzame spredno, spredna prime, letiš. Takrat sem se odpela, no iz SPD-ja, sem prestala na nogo, hiperekstenzija, je šlo koleno nazaj. In je dejansko zapekal. Sploh nisem padla, ne zapeklo. Zabolelo. Sem mislila, da je adio. Pač, res sem mislila, takrat sem pa res mislila, taka bolečina je bila, da sem mislila, da je adio koleno. Pa si prišla pol nekako posedela dole, je bil helikopterski prevoz ali rešilc. Kako so te ne, ne. So prišli do mene, pa sem pol po, ne vem, 5 minutah, 10 minutah vstala. Sem rekla, sem sama odpeljala. To je bilo bolj proti koncu proge. Si sama pa šla do dol? Ja. Si pa vedela, da je pa pizderija? Ali takrat vedla je kolo, sem, koleno gret? Ja, ko je bilo ugreto, je še bilo boljš. Ja. Večja pizderija bila pol drug dan. Ampak, pol sem še furala. Čaki, kje si furala? Ja, pol sem še zba četrta na konc. S takim kolenom? Ja. O jeba, što pa nisem vedel, da je smela to pizderijo? Ja. In fizijo... Pa operacijo? Ja, zdaj sem imela januarja. Kaj so mogli zrihtati? Meniskus pa plike odstraniti, ker nisem mogla 3 mesece noge stegnati. In to si imela kdaj operacijo? 4. januar. Začne se ti pa sezona kdaj? Maja. Pa boš spremna do maja? Bom. Sedaj se malo že vidim po Instagramu, da že nazaj počas bicikliraš. Ja, ampak, bom. Kako si pa zgubila, naprimer... Pač zgubila sem veliko. Ja, itak, nič delala, ne. Pol, ko je bilo koleno že tako, da sem malo bolj normalno hodila, sem začela za upper body delati, vsaj tako, da sem nekaj delala. Pol je itak bila operacija, sem dala res smer. Sam tisto, da se kar so, zrihtati, ja, mora, kar so pač rekli, da lahko ti sem delala. Poko se je pa malo mirilo, zdaj pa že. Počasno zdaj. Zdaj pa že, ja.
drugač zgubila sem velik noge. Ej, ampak ka boš mogla zdaj zaradi tega kompenzirati, da ne boš na kakšnem team campu še pred sezono? Ja, sem že zamudila enega. Enega si že zamudila? Tako, zdaj marca imam drugega, nisem še nadehala bajko. Ok, ampak planiraš iti? Ne vem, bomo videli, ne bom nič rekla, zaradi tega, ker pač stvari se res moraš, da se hitro da izboljšujejo, da je res vsak dan boljši, ampak res veliko delam. Jaz upam, da bom našla. Pač, magari vsaj za feeling na bajko, ker največji problem je to, mislim, vse koleno funkcionalno je za nadeha bajk, ampak če bi slučajno karkoli prišlo, takrat... Ko moraš nekaj reagirati? Ja, da moraš nekaj reagirati, da moraš nogo dati dol, da moraš, a veš... Pa misliš, da boš še mentalno malo nekaj cajta rabila, da to predelaš ali že imaš v glavi, lej? Ja, rekla sem si, da... Bom začela tak, da se ne bom poškodovala. Štekam. Tak, da kakor se bom počutila, tak bom pa spustila. Štekam. Ej. Ampak vem pa, da, vem pa, kaj bo, ko bo dirka prišla. No. Da boš pa 100%. Bom probali biti. Moram. Ampak vem, da bom spustila. No, se verjam, da moraš. Se pričakujo tebe, a ne? Se si naplačil, Madonna, se pa jo. Ne, se ne. Ok, se pravi, to je bila zdaj pred kratkim poškodba. Kaj pa nasploh čez tvojo kariero? Kako izgledaš s poškodbami? Jaz imela srečo ali sem imela, ok, una medenica, ne? Ja, medenica, 2018, ampak to se je lepo poštimalo. Super. Nijam nobeni posledic. Najhujši, pa imela sem par zvinov, ne, na dva zvina, gležna. Tudi to se je poštimalo. Najhujše poškodbe, pretresi možganov. Tudi pri tebi? Tudi pri meni. Ok. Dej pa še ti povej tvoje izkušnje, ker Luka Breginco je. Ja, pač prvi velik pretres. Mislim, po moje sem jih imela že prej nekaj, ja. Ampak takrat, ko sem začela, nisem še jih vedela, kaj je to. Ja. Pa takrat je bilo vse fokus, gremo, nič ti ni, cel vsi. Pol pa začneš, ne vem. To je bilo 2019, Fort William, ko mi je roka ušla iz balance. Pa od šla, sunka? Ali od ja, blata? Ne, v neki skali pač, sam. O, ne se je. Dol, pa z glavo tup. V skalo ali kam? Ja, pač prišla sem še dol. Smo šli do zdravnikov. Itak takoj vidiš, pač, učke ne štima, ravnotežje ne štima, glava ne štima, drece začneš. Kaj drece začneš? Mislim, pač jokat, ja. Občutljiv si, ko, ja. Ko ne vem ka. Sonce te moti, pač, namest, da greš v spalnico, greš v kopalnico, pač, a veš, okay. Take stvari, ko res niso cool. Vidijo se, ne? Sam tudi ne veš, glih, daj si ok. Tako da so res potraja. Ja, jaz si takrat nisem vzela za dost sajta. Takrat si nisem vzela za dost sajta, pol se spomnim, sem šla na državno na Trbovlje. Vzvila gležen. No, to me je pol ustavilo, da sem dala mer. A, res? Ja. Takrat mislim, da je bilo en mesec. Tero, mogla bi se vzeti čas, da to prije k sebi. Ja. In ti po enem mesecu, naprimer, še imaš feeling, da nekaj ni. Ja, ja, imaš. A pa si imela kdaj feeling, da ti nekdo ne verjame, kamu to rečeš? Slovenski doktori. Ne verjamejo? Pač ne vem, no, kaj je s tem. Zdaj imam priložnost, če kjer doktor gleda, pa da je specialist za pretrese, se najavi. Pač, ker jaz ga ne poznam. Napiš v komentar, če si tak Jack. No, pač doktor. V glavnem, ne, res, fajn je imeti kontakt od enega takega, da veš, kam se obrnati, ko pride do tega. Ker, na primer, dočiš, da padeš, greš v bolnico, veš, da imaš pretres, ker si ga že prej imel in veš, kaki so postopki, na primer, tako sem jih imela na Škotskem. Priješ k nam, da vse te izpraša, bla, bla. Nobenih testov, pol razen samo za ravnotežje. Fort Williamu, po moje sem pa 45 minut tam netr. A res? Res, a škok papirjo, a škok te sprašajo. Pač noro, v glavnem in pa ti rečejo, a ste skupadli? Pa rečeš ne, v redu, če bi skupadli, pol bi vas resno obravnavali. A ja, to je klej pred nam ti reče tako? Ja, tako da
ko veš, ki si, ja. Se treseš, ko greš iz bolnice. Pač. Zato pa nimam glih dobrih izkušenj, kar se tiče dohterjev pa glave. No, ampak se je to fajn. Dober predlog, da si dala. Se pravi, res dejansko, res, če se nekdo res. Obstaja in se javi od spodja, pa če nekdo, kaže eksperta, pozna. Pozna. Ja, tako. Hudo, ok. Ker tudi za druge. Pa res ful premal resno vzamemo te poškodbe. In naprimer, jaz sem bil tak do zdaj. Do zdaj? Ja, ker se zdaj v zadnje leta je bil naval, da je čez dali več nekdo je padel in si je poškodil glavo in pol mi je šlo žnetra, ker vsak nekaj jamra, da ni še čez... Ne, ampak če boš imel pretres možgana, boš vedel. Ja, sej, no, najverjetneje res tako. Ne? Ja, ne, vedel boš. Mene je pa tako, Luka Brginski, pa on, ki pa naval se res ne jamra, takrat sem jaz šele začel, pizda, mogoče pa res, ja, res. Pizdarija in pa še, še ti poveš, pa tako pol žele začne zgodbe iz World Cupa, ki so res... Res, po eno ja. Leto, po eno ja. Leto, Mirjam ja. Je bila zdaj ja. V Avstraliji na prvi dirki po eno leto. No, vidiš. Ampak pač to moraš res, sam, ok, Mirjam pa Tani sta se zdravile v Švici, prav v ja. Centru za... Najverjetneje ni po ceni. Ja, pa tale je často po moje. Big up. Ja, lej, malo pomaga, če ga imaš, ne se izkaže. Ja. Kaj bi ti še spremenila, da bi bilo drugače, da bi bilo zate kot tebi, kot tekmovalke lažje na sceni? Kot to misliš, v ekipi? V ali... ekipi. Ali, naprimer, vse štima. Kako je? Me zanima ta, med Francozi, ali se mogoče ločem ali poklanih, ali te sprejmejo, ali vse tako, ali bi, hvala Bogu, ki sva rekla, da je Mirikle, ampak bi imela mogoče še kakšnega mednarodnega notra, mogoče za razraze, ja. Bi imela ja. V to sceno. Ej, pa razmišljam, ok, si to mogoče. Enga bi rabila, ko govori angliško. Da bi malo prebil to. Ko govori angliško, pa ne zna francosko. Bi bilo že to že tako ja. Malo drugače. Ampak oni neč najbrž ne cilje na to. Kako zdaj si sploh ti v bistvu prišla v mesto? Ti si edina panirč. Ja, dejansko sploh panirč. Ne vem. V bistvu sploh ne vem, zakaj. Pač, menedžer, ja. Klot, ja. Oziroma zdaj je bivši menedžer, zdaj je njegov sin menedžer. Ok. V glavnem, to je dušica. Ok. Pač, tak, preprost, starejši človek, ki je dejansko tudi ekipo ustvaril. In, da vem, na podlagi rezultatov, itak so me spremljali, Ana, na podlagi rezultatov, ki itak niso, ki so videli, da nimam neki sponzorjev, pa da sem privater, so se mi po moje tudi lahko prvošli. Štekam, okay. In na tak način so tudi men pisali. In, ja. A si imela pa zdaj, to je zdaj spet, podatek, ki ga lahko razkriješ ali pa ne, kakor boš kaj. A si imela kakšne druge ponudbe v mest tekom teh let? Ne. To pa ni bilo? Ne. Tudi takrat, ko sem hodila vprašati, ko sem pač 2018, ko sem druge ekipe spraševala, tudi ni bilo nič. Takrat je še bilo tisto, so še bila tista leta, ko niso tak ekipe sprejemale punce, tako da je še to bil problem. Imela sem Mondraker ali pa Broval na izbiro. A prav Mondraker MS? Ja. Ne, oziroma B ekipo, Mondraker B ekipo, ampak pol nisem jaz to vedela, to so se pol združili. Pol za naslednjo leto. No, ampak niti žal, niti mal, če ne, ni mi žal. Imam vse, kar nucam. To sem hotel še vprašal. Zdaj, vi ste, devet, kot sva rekla, poltovarniška ekipa. Ta glavni so komensalovci, tam, kjer je Pierron, kako se reče. Ne, to misliš glede okvirjev. Ta glavni je drugič Dorval. Dorval? Dorval, sponsor. Ne, ne. Tako me zanima. Se pravi, ta glavna komensalova ekipa je tam, kaj je ja, Pierron. Ja, tako. Ne? Komensal to... Makov. Komensal Makov, to je the one. Kakšno je vzdušje zdaj, ker naprimer kdo od vas premaga njihove? Ja, lani, lansko sezono, je bilo fajno vzdušje. Zaradi tega, ker so pač imeli Makov vse top rajderje out. In itak Maxo pa ostalim pač ownerjem od komensala se gre tudi za promocijo bajka, ne samo za njihove rajderje. Okay. Tako da so bili veseli za vsak rezultat, ko smo ga pač naredili, pa da je bil komensal na podijomu. No. Kakšen je pa Max komensal kot oseba? On se mi zdi malo tako rad zmaguje. Malo se mi zdi gestapo v tej smeri.
ful težko sprejme poraz. Se pravi, kaj lansko, kdaj smo bili predlan? Predlan, kaj je Bruni zmagal na ležeju pred Amaurijom. Ja. To je bilo kar boleče. Ali pa v kakšni Andori domači, če ga kdo drug poče. Sam preživi. Veda je to dirkanje. Ja. Zelo je jezen tist trenutek. A pa da to tudi rajderjem vedeti ali ne? Ne vem, če točno rajderjem da vedeti, ampak ko kdaj spremlja moško dirko, naprimer, pa sem tam zraven v tisti coni, ko so menedžerji. Aha. Je kar... Šarf. Ja. Ampak drugače pa ok. No. Je pa v redu. Ja. A si imela kaj stika z Maksom Komensalom? Tako se pogovarjata, daš kaj feedbacka, tako? Jo, gremo na fešto. Na partije to zna biti kar divje. Ja, uf, spoh Komensal partije. Je, ne? Ja. DJ-je imate zmer dobre počtanti. Se zna it, ne? Ja, se zna it. Kako se je bike spreminjal zdaj? Tole za tabo je zdaj tvoja trenutna raketa? Kaj je to peta verzija tega? To je V5, ja. V5. Kako ti temu slediš tem trendom, daljši bajki, 29 solo, ali si na cel 9, full 29 ali si 27 zadi? Imaš 27 mulet. Ja. Boljš? Ja. Kako ti je slediti tem novim novostim? A imaš rada, a imaš ti kot tekmovalka rada nek ustaljen setup ali rada spreminjaš glede na progo, kako si ti nastavaš bajko, oziroma kako ti gledaš vse te novosti, pa prije nove kartuše, pa je to treba vse sprobati, pa pride novi, ne vem, ali si ti deležen tudi kakšnih prototipov? Ali to najprej Makov Komensal testira, pa vi dobite? Kaj že a to misliš glede frejma? Glede frejma ali pa kakšne frejma drugo vreme. Najprej Makov. Frejma najprej Makov, okej. Okay. Pol pa, ko je to fiks, pol pa mi dobimo. Okej. Okay. Mislim, da edini Ben ga je testiral. Okay. Še, kon je vsak bajk zlomil, tako da. A res? Ja. Tole drži. A to pa drži? Drži. Kako pa ima kil ta zadeva? Ne vem, mehanik, koliko kil ima. Mehanik, koliko kil ima? Kolik? Pošto to je dobra. Jaz bi rekel, da je teže, jaz bi zih rekel, da je 18, pa pol 19, ampak hodo. Ampak a si zdaj, kako si ti nastavaš? A ti narediš base setup z Mirjam, v predpripravah, potem pa iz teh base setup načeloma se držiš čez celo dirko ali full tweakaš bike? Pač, glede na to, da pač potem na team campih imamo zdaj tak, da se vedno več testira. Okay. Naprimer Benoit, pa tudi ostali rajderi testirajo vse. Svašta. Kaj to pomeni zdaj vse? Svašta, linke. Pač, kar se tiče vilce, montizerje, balance, gume, pač ni da ni, trdoto špic, pač res, vse, kar je možno. Opazijo tudi, se pravi, ok, nekaj cajta se ne, to govori vse, za menjar. Vse se štopa. Ok. In pol tudi na podlagi tizga, na podlagi feelinga, pa na podlagi cajta se pol spremejo, pač... Neki setup. Ja, tako. Jaz, na primer, nisem zdaj fan, pač probam, ampak nisem zdaj fan, da bom zdaj vse spremenila, pač. Ok, ampak naprimer zdaj, koliko pa te pol zjebe, imaš naprimer base setup, ki je bajk lepo plentat, se pravi prizemljen, ja. Paše ti, ampak pa pa pride na proga, ki je pa malo bolj ravninska, moraš pa bolj pumpat, mogoče rabi ne toliko mehak bajk. To mehanik ve. To mehanik ve. To mehanik ve, kam mora spremeniti. Sam pride pa tudi kak dan, mislim, lahko pride, ne vem, 4 dirke, pa spremenima sam par stvari, par klikov gor dol, ne vem, mogoče višina balance, take stvari. A pa te to pride lahko kaj zjebene v psihi ali ne? Ne. Ne, ne, ne. Ne, pride pa kaka dirka, kak dan, ko ni, kakr ne gre. Kaj nič ne štima. Ne, kaj nič ne štima. Ampak to na koncu se pol izkaže, da je vse v moji glavi. Ampak res, ono, ne veš, a je to pol občutek tak, a veš, pač bajk noče delati, skače sem tja, ono, tretja. Teda na koncu pol prijemo na iste nastavitve, ko sem jih pač prej furala na tisti progi. Koliko te pa jebe, kaj, kjere gume za kjero progo? Ali imaš skozi? Ej, zdaj smo bili, bili smo skozi na Švalbeto, Magic Mary. Je to... Za mene. Za 90% terena, 90%. To
Niso nek nov kompound naredili lani, ker je bila guma res mehka. Pač, tako da, ko si se pelal po asfaltu, ti je vse kameje pobralo pa pometalo gor. Ej, držala je posod. A je bila to kakšna kompound samo za rajdere, kot ste vi? Ja. Mislim, ne vem, a bojo dali ven, ampak takrat je bila sem za nas. Koliko pa pobera pol hitro? Ne, spoh je ne. Kaj? Spoh je ne pobera tak hit. To zato, ker neč ne bremzaš, se sam greš. Ja, imam prepogosto nove gume. A imaš? A je tako, mislim, zdaj si balde, da si na nivoju, ker je vsako dirka nova guma? Sem. A zamenjaš? Ne vsako dirko. Je kvalifikacija nova guma in za finale nova guma? A imam skotek. Vsi, ki veste, ki gledate na YouTube tole, pa ki pogledava malke, strico z zadnja Miri sedi za kamero in ga pogledava. Miri, a je vsaka kvalifikacija pa ja, finale? Ja, dejansko je. Nova guma? Ja, vse. Zelo dobro. Ej, zdaj pa tako, vsak ima zihar kaj, kaj je ful občutljiv, se pravi, nekaj si ti najbolj občutljiva pri bajku? Ali je to pozicija ročka, ali je to vilca, mora biti točno ta setup, ki sva rekla, Miri. Ne, točno ta setup, ali pa bremzo nisi dobro predblidil, ta pada za 2 mm bolj not. A imaš kaj še to, ali si čist neobremenjena? Sem čist neobremenjena. Edino, kar je, Miri zna res dobro zblidati bremze. A res? In mi je všeč, da mi prime čist na koncu, mislim čist na začetko. Jaz imam tudi to. Tako je moraš čutiti. In kakor gre takle not, Miri, zblidej. Nisem pa zdaj tak, da ne bi mogla voziti. No, razumem, ja, ja. Ampak ni pa to to. Ja. Drugač pa... Pizda, dobro zgleda. Ja, dobro zgleda. Ne, drugač je pa top. Letos menamo znamke gume. Tako da bomo videli, kaj bo. A ja, so, a imaš... Ne, aha, ne vemo še. Ne veste še, okej. Okay. Okej. Okay. A se boš kaj težko privadila na to? Ne vem, ne vem. Takrat je, ni bilo tako težko iti iz Maxisa na Švalbe, ja, ko sem šla. Ampak zdaj pa ne vem, bomo videli, ker sem bila pa res dolgo na Švalbe to. Pa res ne zaupala tistim gumam. Ja, verjamem, pa navada se jih, točno viš, kako dela. Ja, pa zdaj nekaj cajt, zdaj nisem bila že dolgo na DH bajko, tako da moram, bomo videli, no, ne vem. Ej, a imaš zdaj tako, da imaš ti v bistvu več bajko? A imaš ti, na primer, en trening DH bajk, pa en res DH bajk, ali imaš vse z enim konjem odpeleš? Dejansko dobim dva res DH bajka. Uh-huh. Pa ponavadi imamo tak, glede na to, da je, ne vem, lansko sezono je bilo Kanada, pa Amerika sta bila na koncu sezone. Uh-huh. Sem, na primer, prvo polovico odpeljala z enmo, drugo polovico z drugmo, zato da je bolj, a veš. Ej, a pa ti pol te banke prodaš, pa je lahko cash tvoj ali jih moraš vrniti? Zadnje dve leti je lahko cash moj. Daj petko, eno, daj petko, bravo, hodo, no to je pa že nekaj, ja. To je kar v redu. Da ne bote zdaj zaradi tega stiskali njo za ceno, plači tako, ko hoče. Jasno? Ok. Ej, moram povedati, da niso problematični. A ni noben bil problematičen? Ja, pa se le od tebe kupuje, že imam medeno. O, kar od Monike bom bajk kupil. Drugič pa še dobim World Champs bajk, no. Kaj, a ja, kaj to pomeni? Da bo prav paint job custom, bo tudi tvoj. Ja. Dobiš kako, v kakšnem smislu, za letos ali od lanskega leta še dobiš? Pač za tisto tekoče leto dobiš World Champs bajk. Za pa potem dobiš kaj z njim? Tisti so pa moji. So pa tvoji in so tvoji for the rest of your life. Tako. In jih imaš na steni? Ne še. Imaš pa doma v škatli zapakirane lepe, lične. Hudo. A ti je kakšen zelo pri srcu? Kjer ti najbolj pri srcu paint job zdaj? Pa mi boš dala sliko, da jo nalimamo. Lanski, pa eno leto prej, ko je bil belo-zlat. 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 Zelo lep. Če bo meni tudi belo-zelen bil, smenega bela, kaj je zdravom pasu. To je bil pa dve let nazaj, ja. Moje. Pa ta kit od slovenske reprezentance je bil čist sik. Pa lanski je bil ful lep. Lep? Zelo lep. In vse to bomo nalepali na YouTube, tako da te lahko videli tisti, ki pa to posluša, pa pač sorry, pa pogledaj na YouTube. Aha. Preden greva na vprašanje fenov, ki so na Instagramu pisali gluposti ali pa kakšno pametno zadevo, mi povej še, ko se takole ozreš nazaj, povej mi najjačo prigodo iz World Cupa, pa kje je bila res štala? Štala je bila res v Leogangu, svetovno prvenstvo 2020, okay. Ker sem končala tretja. Ja.
ampak je res bila prava štala. Štala v kakšnem smislu? V smislu dreka, blata. Aha, takrat, kaj je bil res svetovom prvak. Tako. Takrat je pa res bilo. To je bila pa štala. To je bila pa štala, stari srame je bilo, ko sem ti šala, ti spicikl po bregu gor. Se nisi bila edina, tako da če bila edina, vem. Bi bila bolj bedna scena. Ampak, ampak pač, res, ono, ko si ti šal baje gor, pač gume so bile zafilane od reka, pa si se sprašval, kaj je to? To je bila res štala, ampak je... sem ponosna na tisto dirko. Pač... Tretja? Ja. Bravo. Ja. Ampak je bila kdaj tako, aj kdaj moment, ko na dirki pa rečeš, pa kva je skledela? A imaš daj ta weak point of mentality v glavi, ko rečeš, fuck, pa zakaj sem kle? Ko pač jaz sem jo kdaj, jaz priznam, stari, ker sem videl sploh, največja napaka, ker sem jaz, to zasigurno, zdaj, naredil je, da sem kdaj se ustavil na progi, pa gledal druge, kako ali se razfuka, ali pa kako brutalno odpele in pol je to plival name, ker sem si mislil, da sem res, kaj sploh kaj delam. Ampak pa v bistvu mi sploh ni tako bad šlo. Ne, ne, jaz, če sem kdaj prijem na tisto točko, kjer ga gledam, ja. Moram iti, ne smem je gledati. Ne smeš gledati? Ne, ne smeš to, to gledati, to moraš... Bad je to. Ja, to je bad. Pa imaš tam weak point? Pa bolj redko, no. Se to je dobro, da hitro spucaš. Bolj redko. Kaj kdaj me Miri posluša, Miri, ja imam kak... A sem kdaj. Ti non stop poslušaš, jaz sem... A je Miri kdaj živčen kot mehanik? Ne vem, to moraš pa njega vprašati. Ne, ti moraš, ti z njim skomuniciraš. Mm. Ja, misliš, ko mora delati? Ja. Kaj kdaj že, no? A je sicer kdaj, daj pokaže. Nek, sicer nisem nek zakomplicirana, pa... No, ampak tako, kdaj reče... Se moramo... Ker ne sme na to vplivati, pa moramo boksati v neki... Ne, ni tak, a, ni tak. Ni. Ok, če bi pa rekla, če bi ga takole opazuješ s strani zunanjega opazovalca, a mu gre najbolj najetra pred bajk, a mu gre najbolj najetra delati generalke? Bili se te plest mogoče? Najbolj mu gre na živce, ki more na začetku pač čist pred dirko postaviti. Cel bajk zrihtati. Uh-huh. Pa da slučajno rečem, bajk škripa pa še more enkrat drug dan. Oh. To mu gre najbolj na živce. A imam prav? No. Ne? Pa pa pove, ka. Kaj pa ti gre najbolj na živce? No, a je to. Da mora biti tam, ki je že vse naredil, Miri nima mikrofona, tako da je pa povedal. Pa itak bo več povedal pred kamero. Boš prišel kdaj pred kamero takole? Daj no. Mislim, ampak boš prišel. V glavnem, ok, sro, kaj je bil pa najjačji moment, ki si si ga zapomnila? Pustimo zdaj zmage, tako prigoda, kva je bilo čist hodo, a si padla v kakšno eksces. A si padla v kakšno, ne vem, žurko dobra je bilo, kaj, a ste srno zbil, pa ste je pol pojedli, ali krkoli, škva, ne vem, to je bilo zdaj kar mi pade na pamet. Ampak tako, dajem primere, mogoče, kateri World Cupi znajo biti zelo divi? Ja, puf, ne vem. Poljska. A moraš biti ti? Poljska? Kaka Poljska? A Poljska? Kaj pa je bilo na Poljskem? Glavnem, enkrat smo šli na evropsko prvenstvo. Mhm. Nismo imeli apartmaja. Mislim, imeli smo rezervirano apartmaja, ampak je bil poln, pa spet je prišel do neke pomote. Ja. In smo mogli spati v enmo, se ne vem, kaj je bilo to, pač. Kaj je bilo to? Motel ali hotel ali kurben house, ne vem, kaj je bilo to. V glavnem, spala sem oblečena. Nisi vedel, da si bi šel dožirati, ali ne, stari. Kako je to zgledal? Zaradi kakšne... Ogabno. Kaj specifika, Monika? V detajle, prosim. Dlakice tu, dlakice tam. Ogabno. Ogabno pač. Pač ja, ogabno je bilo. Ampak res ne vem, kaj je bila tista stavba. Zdaj probi se spomenemo, da link. Ne. Ok, zdaj pa jaz predlagam, preden greva potem na to zadnjo fazo vajnega intervjuja, da predlagam, da odgovoriva vprašanje fenov, ki so včeraj na Instagramu. Stari, to je res podcast, lega. Ne, to je podcast. Evo, jaz sem napisal, napiš, kaj te zanima in bom vprašal, mogoče ti pa Monika odgovori. Pa greva na vprašanje
Vseh je bilo nekaj, ampak nekaj smo že odgovorili, nekaj pa pač ne. Ok, pa probiva, ker se bo zihar nekdo dobro počutil, če ga omeniva. Se pravi, Armin Zukanovič pravi, kako se počutiš, ko si študentu prodala vilico? Oziroma, ko študentu prodaš vilico? Ja, fajn, če je šlo v zadovoljne roke, da vem, da bo v uporabi. Armin, če si zadovoljen, piši komentar. Zdaj vem, kak te ime. Ja. Tuma Zuc, ne vem, kaj je že to. Najboljši sponzor. Ekipa. Zelo všeč mi je ta. Drugič, ja? Pa lahko še povem. Kako je? Zelo dober sponzor. Uh-huh. Sponzor. V glavnem, Turna. Kaj pa je to? Podjetje, Turna, uh-huh. ki delajo zdaj tam ponje, okay. Stari legende. Hudo. Pač zelo dolgo že sodelujemo, ampak pa so res cool. Pomagaj ti kako finančno ali s kakšnimi? Finančno, dobila sem ponja, ampak delala sem tam, tam sem delala prakso, pa diplomo, tako da že res nekaj cajta sodelujemo, ampak so res legende. Turna. Kapo dol Turna, več takih, ki vi, da pomagamo takim šampionom, da pride na vrh. Zdaj so si dali takale slike, so skupirali. Ja? In imajo cel hodnik mojih slik. A res? Ja. A imaš kakšno sliko, mi lahko priskrbiš? Bom prošla. Dej priskrb slike, da damo noter. Smrdel Miha, koliko fur potrebuješ, da nastaviš kolo? Odvisno kdaj. Če je to, ne vem, pred sezono, je malo več, drugeč pa na sami dirki, da se prilagodim tisti progi, ne vem, 3-4. 3-4 furce. Tako. Pa da je pač, po četrti furi mora biti bike top, da še sam na progi delaš, oziroma po 3 furah že skoraj, ker res nimaš cajta. Ja, no vse zato, ker ti malo vode v grote, tako, ne? Tako. Ok. Oblak Max, to sem ti tak mislil vprašati, ampak cilji in plan za letošnjo sezono? Prvo, da bi bila noga top, pa da bi samo zavest pa spet prša hit nazaj. Bo. Pol pa samo enka še fali. Enka še fali, a ne? Enka še fali. Bomo se trudili za to. Moni imaš to. Mi vsi bomo zmanifestirali to enko. Ampak cilj na koncu sezone bi cel. To je glavni cilj. To je vreda cilj. Ok. Kako je prišla v tovarniško ekipo? To smo razdelali. Aha, Ana Inkret sprašuje, kaj predlagaš mlajši generaciji, ki hočejo biti tako kot ti? Kaj je to mišljeno? Tekmovalno ali... Ja, najverjetneje, no. Ja, da čim več furajo. Čim več voziti, na brd kilometre. Tako. Ne se bati vprašati. Pa ego pust doma. Ja. A še kaj? Pa trenirati. Pa ne se ustrašati pri prvi oviri. Ne, ustrajnost. Ustrajnost. Ne obupati po prvi, drugi, tretji dirki. To. To je zelo pomembno. Zapomen si. Spet Oblak Max, kakšna je tvoja rutina pred dirko? Po navadi grem 1 uro prej gor na štart. Chill, prve 10 minut. Pol mal pogoniti bike, trenažer, da se ogrejem. Pol so mobility vaje, pol delamo s fizioto z elastikam, z žogam, pol je vizualizacija. Pol je spet malo gonen na trenažerja, pa par šprintov, pol je pa time for action. Odlično. Max, zapomen si pa prakticiri. To smo. Ok, najljubši oziroma najlepši bike od Max Tito. Najboljši, najlepši bajk. Ja, najljubši oziroma najlepši bajk. Oziroma tudi naprej napisal, kjer je tvoj sanski bajk. Komencal V5. Se pravi, živiš sanje. Živim sanje. Ne, res je to bajk. No, res je to bajk.
Alu ali karbon? Izgleda, da alu. Z alu se da čisto vse. Čisto vse se da z alu. Čeprav hoči. Tudi za mene, ko sem malo lažje. No. Se da. Čeprav mehanik moj pravi, da bi rabljam kako kilo lažjega. Glej, zdaj te bom vprašal, ker je fan to vprašal, ampak ti pa odgovar, kakor hočeš. Jekyll Rocket sprašuje, katera znamka koles ti je najboljša in naj odgovori nepristransko. Komensal. A ne? Pač, mislim, vse imajo. Ja. Vse bajke imajo. Ja. Res so to bajki. Dobro zgledajo. Dobro zgledajo, v petke sploh ne crkujejo. Ja. Pa same top rezultate imajo na dirkah. Kaj češ še sliša drugega? Race bike. No, to. Najboljši feeling na kolesu sprašuje pa Borut Sankovič. Najboljši? Feeling na kolesu. Kaj poje? Berem prej. Kaj, kaj naprej, ja. Ja. Najboljši feeling na kolesu. Ko lagiš hiter tam, ko drugi ne morajo. To je dober. Ne, pač res. Kaj pa, kaj se ti vožne po klopi? Uf, to dobro. Leže. No? Oh my god, to ležejo. Ena linija. To je bil predzadnji split. Ok. Skos me je matrala. To je tam, če sem te staren gost odprt. Mal pred tem, čist mal pred tem. Okay. Res me je matrala linija. Levo dol. Vsak je šel, naredil S, pa vsak je šel levo dol. Tu polukne. Mene je toliko stalo na koncu, na zadnjem track walku, ko sem bila. En dan prej sem rekla, ne, tole ne more biti. Tole ne bom iz tega vozila. Tako dolgo sem stala gor, smo pogruntali. Sam prej se zbrenzaš, narediš večji S, sam sekaš celo linijo. Hudo. Dobila sekundo. Ja, verjamem. Koliko je ena taka malenko šteja? Ja, res. Sem se gledala ustaviti pa malo logiko. Sicer ne vem, koliko sem bila hitra po tistih luknah, ampak če sem dobila sekundo tam... Plus na rokah. Ja, tako. Si prošparala une lukne. Ja, tako. Tako da taki feelingi so dobri, no. Ok, zdaj bom kar povedal. Jošt Ložar sprašuje, koliko kil ti manjka do Valley Hall? Ona je kar oren baba, ne? Oren baba? Je pa ne. Ej, ne vem, koliko kil mi manjka, ker ne vem, koliko kil ima. Ampak misliš, da je to pomaga? Na nekaterih... Bi rekla, da ja. Ja, na nekaterih... Sploh na zdaj proga, pač na zdaj kakršno proge so ono. Je, speed. Masa, mama. Pač, to leti, to leti. To je isto, ko bi jaz, ko jaz Mirjo sledim, pa se samo odpele. Čau, Miri. Štekam. Isto tak pri drugih, ko so malo močnejše, no. Se poznane. Samo mora biti pa tudi močna, to tega je prenaša. Moč, je močna. Je močna. Ja, kakor sem se jaz z njo menila, drugač, ful trenera. Res ful trenera. Samo pač ne gre dol tisto, kar bi moglo i dol. Ja, razumem. Drugač, mišice pa ima. Čeprav, tu čeprav zgleda. Čomba. Pravo. Ej, Borut Sankovič, kaj poslušaš pred race runom? Mirja. Spiritual coach. Mirja. Matej Mauro sprašuje, a rada smuča? Rada smučam. Ja? Rada Alpsko, smučam. Turno? Oboje. Oboje? Letos nisi nič, ampak drugeč pa ja. Se pravi, na kante ga založiš k mazetina. Ja. Hudo. Vse ne. Val Peser ali tvoje prvo downhill kolo? Giant. Giant? Giant. Tega smo, se pravi, Vitan Lazar, kaj imaš rajš, air ali coil shock? Coil. Coil? Za mojo težo coil. Za tvojo težo coil? Tako. A res, obstaja, je to pač kaj? Ja, pač zaradi tega, ker pri aero ne pobera toliko tistih mičkenih, toliko jih na primer zdaj coil. Ja. Na to tvojo ja, kilažo, na mojo kilažo, tako. Ok. To je zdaj najbrž insiderska fora, ampak Tomaš Perme sprašuje, a že sfolga 40 Nm na roke? Ne. Kaj pa je zgodba za tem vprašanjem? Kje nisi sfolgala 40 Nm? Sem sfolgala, da ne bo pomote. Ok, z vzvodom. To je bilo, takrat, ko to je bil moj sodelavc, ko smo delali skupaj na rogu, ponija sestavljena. Okay. En gonilke je bilo treba zategnati na 40 Nm. In to, ko si delal cel dan,
Jaz sem imela itak dirke, ena, ja. Pa vse to. Ja. Tomaš, a priješ gonilko zategnuti. Zato je ta fora. Ja, zato je ta fora. Ok, zdaj s folga. Zdaj s folgam. Tilen, Salja, kateri bike parki so ti najbolj všeč v Evropi? Schladming. Schladming je kar top. Bomba, ne? Ja. Morzin je tudi ok. Verjamem, tam še nisem bil, ampak verjamem. Sicer ne, super Morzin, nisem bila tako super Morzin, ja. Bolj smo furali Morzin na drugo stran, okay. Freeride. Kjer je še? To je to. Dejansko nimam neki, Bike park podlage. Ja, tako nimam cajta, glih neki hodi prav na v bike park. Razumem. Ja, to še pride. Pol. Vse. Tine Strgar, bi že enkrat probala kontinental gume? Si bi želela probati, ja. Dobar odgovor. Svit Polančič, naj trenutek leta 23. Pa kdaj greš furat na Pohorje? Kak? Oba vprašanja, da je Svit Polančič, se pravi, ja, naj trenutek leta 2023, pa kdaj greš furat na Pohorje? Leže, dirka v Ležejo. Ja, itak. Itak, si že povedala. Pa kdaj grem furat na Pohorje, takoj, ko bo koleno dalo. Po moje, upam, da že proba čez kake 14 dni. Odlično. Nimava več velika, pa boja šla, da ne bo kdo žaljen. Svit Polančič, imaš kakšne nasvete za dobiti prve sponzorje? Te so najboljše, ne? Sorry, nimam. Nimaš, ne? Ne. Še sama jih ne dobim. No, ampak dajmo reči, da furej, delej. Tako. Z rezultati se dokaž. Pa nekako. Brez nič ni nič, ne? Brez nič ni nič. To je to. Ok. Najboljša proga v Sloveniji, če ne furaš... Ne, najboljša proga v Sloveniji, če ne upoštevaš Maribora. Blaž Winkler. Kaj si rekel? Panda Shuttle. Panda Shuttle. To je prvom neki. Laufa. Ja. Dejansko ne vem, no. A to vne stare proge tudi velajo. Ja. Ne vem, pol pa... Kar daj povej. Kira je bila legendarna? Javornik. Javornik? Ja. Blatna verzija? Ne. Suha verzija. Suha verzija. Suha verzija je bila dobra. Jaka se me, a bo kdaj mountainbike šola z Moniko? Ja, jaz upam, da bo. Imam neko plano. Ko bo pršel cajt, ja. A bi to še naredila v race karieri ali po post festum? La bi naredila v race karieri. Jeseni. Ja? Ja. Jaz upam, da ti bo to ratel, ker po moje jih bo kar neki, no. Ja. Pa kakšne podpiske, pa dres za stoj. Tako. Tako, neke take. Tako. Druženje, promo material, šredanje. Druženje, šredanje, slikanje, pa tako. Ok, zdaj pa ta tvoj bratranc, Urban Rotnik. Zanima me, če je bila danes župana Abrahamu dobra. Reči, da malo piše okus. Kaj je bilo z juho na današnjem Abrahamu? Bilo je premal gopnot. Ok. To mojih standardih. Ja. To je pa napisal zaradi tega, ker nimam že 2 leti pa pol okusa od korone. A res? Ja. Prav nimaš od korone okus? Ne, okužam sem slano, pa kislo, sladko, to je to. Prav dejansko se pozna. Ja. Ne moram verjeti. Okay. Pa tudi vonja, ne, tako da. Prosim, nekdaj, na momente ti to kar korist. Mm. Ej, Kemper El Gabriel, my man. Kako je pomaga na tekmi, ki ve, da ob strani stoji slovenska navijaška skupina Cheer or Die? Tok, da bi lahko prišli še na več dirk. Majo v planu, suportite Cheer or Die, pogledajte na Instagramu, res smo deli. In zdaj še zadnji moment, ki ga bomo tole rekli. Grega Kurnik, ali veš, čigavo je to kolo, pošlem na privat in privat slika je bila tale, ki jo bom sledil, mislim, ki jo bom tudi delil. Čigavo je to? Ja. Ne.
od tvojega fanta. A takega speca si imel? To je Miran Vauh, čakaj se je napisal. In sicer to je napisal, to je bil moj dream bike in to je od Vauha in na sliki je tudi Vauh. Jaz takrat kot junc nisem imel keša, tako da mi ta fotka še danes visi v kolesarnici. Mislim pa, da je Vauh ta kolo dal na pol v Ljubljani na bike fightu. A veš, kjer je to? A si do več na pol, ne? Belo rdeč, ko man, speč. Ti bom povedal. Ok, v glavnem, to so bila vprašanja fenom, upam, da ste zdaj zadovoljni. Kakšne neprimerne nismo dal ven, ker pač ne ostanejo tam, ki morajo biti. Ampak zdaj vam počas, zdaj nekaj sva se zapričala, ne? Zdaj vam počas zaključati zadevo s tem, da mi povej, ok, povej mi, če pogledaš za nazaj, a kaj obžaluješ, a bi kaj spremenila drugače? Prej bi začela. Ok. Pač furat. Ok. To. Na tvoji poti je bilo pa vse tako, kot bi bilo, ali ok, prej si rekla itak, da bi si mogoče malo bolj več časa vzela pre poškodbi glave, ampak ja. Tako, na tvoji poti sklepanja nekih odločitev, da si prišla do sem, kaj si, a bi kaj, kaj obžaluješ, ne? Niti ne. To je pa lepo živeti tako, pa da mirno spiš. Pač ja, itak vem, da... Tako si že prej rekel, brez noč ni noč, trud je poplačan, sem na tismo nivoju, za kamer sem preborbala. Top. Tako da dejansko, če so bili kaki taki trenutki, ki bi jih mogla spustiti, so tudi del življenja, tako da... Bravo. To je to. To jih treba spucati pol na hitar in iti naprej, ne? Kje se Monika Hrastnik vidi čez 50 let? O Atijovi delavnici. Počela bi pa kaj? Stvari iz lesa. Hodo? Se pravi, tam tja ciljaš? Mislim, to je... Po karieri bo šla v to smer. Želim si iti, tak bom rekla. Želim si iti, kak fura da delam iz lesa. Ati je tišler. Hodo? Tak da... Ustvarjalno žilico pa imaš? Baje. Baje, ok. Stoj hodo, ker... Je problem, ne, če naprimer racer nek, ki je navajen do zdaj živeti na nek način, ne zna spustiti? Ja, jaz mislim, da pri men ni, upam, da ne bo takega problema, no. Ker itak že prej nisem bila glih kot otrok, da bi me vzgojili kot racerja. Tako da sem tudi prej živela neko normalno življenje, tudi zdaj med kariero, probam živeti normalno življenje, tudi zdaj grem, ne vem, trele kupati ali pa v delavnicu delati ali pa, čeprav, kje reče, pet počiva, da bom jaz počivala glavo v delavnici, ja veš. Pač, tako da upam, da ne bo problema pri meni pri tem, no. Super, se pravi, dati je v delavnici kreacije dejala v svet, tako. Odlično, zdaj pa še nazadnje sporočilo za fene. Zahvala se bi vsem, ki me podpirate in navijate za mene, hodite na dirke. Lahko vprašate karkoli, kadarkoli. Pa čim več furajte, to je to. Odlično. Monika, jaz se ti zahvaljujem za ta tvoj čas, ki si ga vzela v tem natrpanem urniku, da si prišla sem. Jaz upam, da vam je bilo tole všeč. Vse, kar sem jaz hotel, sem jo vprašal. Če bi kdorkoli vprašal, še kaj vprašal komentar, ali bo odgovorila Monika, če ima kakšen YouTube account, če ne, pa jaz njo poklical, pa mu odgovoril v njenem imenu. Jaz ti privoščam uspešno sezono, brez poškod, pa valjda, da se ti uresniči tale enka, ki jo še rabeš nekak med. Ne, rabeš ne, ampak si jo pa zaslužaš. Tako da se vidimo v naslednji zasliševalnici. Monika, te pa srečno. Hvala lepa.